Živjo, dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Danes bomo za vas prebrali prvih 7 poglavij dirke, ki jo je napisala avtorica Madeline Miller. Z mano bodo pa Anja, Ana, Nada, Jerneja, Julija in Monika, pa seveda jaz. Sedaj pa branje predajam Anji. Živjo. Sem Anja in prebrala bom prvo poglavje Kirke. Ko sem se rodila, imena za to, kar sem, še ni bilo. Rekli so mi nimfa, saj so domnevali, da bom taka kot mama in tete in tisoč sorodnic. Med malimi boginjami smo bile najmanjše, zato smo imele tako skromne moči, da smo si komajda zagotovile večnost. Pogovarjale smo se z ribami in gojile cvetje, izvabljale kapljice iz oblakov ali sol iz valov. Ta beseda nimfa nam je začrtala prihodnost po dolgem in počes. V našem jeziku ne pomeni le boginje, ampak nevesto. Mati je bila ena od njih, Najada, varuhinja izvirov in potokov. Očetu je padla v oči, ko je prišel na obisk v dvorane njenega očeta Okeana. Heli in Okean sta tedaj pogosto gostila drug drugega. Bila sta sorodnika in vrstnika, čeprav naoko ni bilo tako. Moj oče se je živo lesketal kot ravnokarsko van bron, medtem ko se je Okean rodil z motnimi očmi in belo brado do pasu. Oba sta bila titana in raje sta se družila med sabo, kot pa z negodnimi bogovi na Olimpu, ki niso videli, kako je nastal svet. Okeanova palača je bila veliko čudo uklesana globoko v skalo. Njene dvorane z visokimi uboki so bile pozlačene, kamnita tla pa so v stoletjih zgladila stopala bogov. V vsaki sobanji se je slišal pridušen zvok Okeanove reke, bilo vseh sladkih voda na svetu, tako temne, da se ni videlo, kje se konča in kje se začne kamnita struga. Na njenih bregovih je rasla trava in nežne sive rože, pa tudi brezštevilni Okeanovi otroci, najade in nimfe in rečni bogovi. Vitki in okretni kot vidre, smejoči se, z obrazi svetlimi v mračnem zraku, so si podajali zlate čaše in se ruvali med ljubezenskimi igrami. Sredi njih je sedela moja mati, ob kateri je vsa ta lilijasta lepota zbledela. Lase je imela tople rjave barve, vsak pramen se je lesketal, kot bi ga napajala svetloba od znotraj. Čutila je očetov pogled, vroč kot zrak okrog ognja. Vidim jo, kako si popravlja obleko, da se je na ramenih ravno prav guba. Vidim jo, kako namaka svetlikajoče se prste v vodo. Tisočkrat sem jo videla narediti tisoč takih zvijač. Oče jim je vedno nasedel. Verjel je, da je svet po naravi urejen tako, da mu ugaja. Kdo je to? Je moj oče rekel Okeanu. Okean je po mojem očetu že imel mnogo zlatookih vnukov in veselilo ga je, da bi jih utegnil imeti še več. Moja hči Persa, tvoja je, če jo hočeš. Naslednjega dne jo je moj oče našel ob Tolmunu v gornjem svetu. To je bil prekrasen kraj, poraščen z bujno cvetočimi narcisami, zasenčen s prepletenimi hrastovimi vejami. Nobenega blata ni bilo, nobenih sluzastih žab, le čisti okrogli kamni, ki so se prelivali v travo. Celo moj oče, ki mu ni bilo prav nič mar za to, kar so znale ustvariti nimfe, ga je občudoval. Mati je vedela, da prihaja. Bila je krhka, zvita, z mislimi kot ostrozoba jegulja. Vedela je, kako se lahko bitja njene vrste dokopijo do moči in to ni bilo s pomočjo mešancev in valjanja po rečnih bregovih. Ko je obstal pred njo odet v svojo slavo, se mu je smejala. Da bi legla s tabo, zakaj pa? Oče bi si seveda lahko vzel, kar je hotel. Toda Heli si je laskal, da gredo vse ženske k njemu v posteljo z veseljem, pa ne bodo sužnje ali boginje. Na njegovih oltarjih se je kar kadilo od dokazov, darov od mater z zajetnimi trebuhi in srečnih nezakonskih otrok. Ali poroka, mu je rekla, ali pa nič. In če se poročiva, vedi, zunaj imaš lahko deklet, kolikor želiš, domov pa ne boš pripeljal nobene, saj bom v tvojih sobanah vladala samo jaz. Pogoji omejitve. To je bilo za očeta nekaj novega, bogovi pa ničesar ne ljubijo tako kot novosti. Malenkost, je rekel. In ji v znak zapečatenega dogovora dal ogrlico, ki jo je naredil sam. Na njej pa so bile nanizane koralde najredkejšega jantarja. Poznaje ob mojem rojstvu je dal še en niz, ter po enega za vsakega od treh otrok, ki so se rodili za mano. Ne vem, kaj ji je bilo dragocenejše, same sijoče koralde ali zavistnih sester, ko jih je nosila.
Najboljše bi jih zbirala na večne čase, dokler ne bi visela z vratu kot volovski jarem, če ne bi ustavili vrhovni bogovi. Takrat so že vedeli, kaj smo mi štirje. Lahko imaš še več otrok, so ji rekli, samo ne z njim. Tudi drugi možje ji niso dajali jantarnih korald. Takrat sem jo edinkrat videla jokati. Ko sem se rodila, me je teta, z njenim imenom vam bom prizanesla, ker je v moji zgodbi polno tet, umila in povila. Druga je skrbela za mater in na usnice ponovno nanesla rdečilo, česala lase s novinastimi glavniki. Tretja je šla k vratom sprejet očeta. Deklica, mu je rekla mati z zavihanim nosom. Oče pa ni imel nič proti hčeram, ki so bile blage čudi in zlate kot prvo olje iztisnjeno iz oliv. Moški in bogovi so drago plačevali za to, da bi se lahko parili z njihovimi potomci, o očetovi zakladnici pa je šel glas, da se lahko kosa zakladnico samega kralja bogov. V blagoslov mi je položil roko na čelo. Dobra partija bo, je rekel. Kako dobra, je zanimala mater. Lahko bi ji bilo v tolažbo, če bi zame iztržila nekaj boljšega. Oče je razmišljal, medtem ko me je s prstom gladil po puhastih laseh, bi pregledoval oči in obliko lic. Za princa, bi rekel. Za princa, je rekla mati. Saj ne misliš smrtnika. Odpor se ji je jasno risal na obrazu. Ko sem bila majhna, sem nekoč vprašala, kakšni so videti smrtniki. Oče je rekel, lahko bi rekli, da so podobne oblike kot mi, ale, kolikor je črv, podobne oblike kot kit. Mati je rekla preprosteje, kot divjaške vreče gnilega mesa. Gotovo se bo poročila z Zevsovim sinom, je vztrajala mati. Že se je videla na gostijah na Olimpu, sedeča na Herini desnici. Ne, lase ima progaste kot riz, pa brada, ostra je na način, ki nikakor ne ugaja. Mati se ni več prerekala. Tako kot vsi, je poznala zgodbe o Helijevem temperamentu, kadar ga je kaj razkačilo. Naj ima še tako zlat lesk, ne pozabi njegovega ognja. Ustala je. Njen trebuh je izginil, pas je imela spet kot prej, lica sveža in deviško rožnata. Vse iz našega rodu si hitro opomoremo, ona pa si je še hitreje, saj je bila ena okeanovih hčerk, ki spravljajo na svet otroke, kot bi odvrgle ikle. Pridi, je rekla, narediva boljšega. Rasla sem hitro. Dojenčica sem bila le nekaj ur, malčica nekaj hipov dlje. Teta je ostala v upanju, da se bo prikupila materi in me poimenovala Sokolica, Kirka, ker sem imela rumene oči in sem tako čudno tenko jokala. Ko pa je ugotovila, da mati njenih prizadevanj ne opazi nič kaj bolj kot tal pod nogami, je izginila. Mati, sem rekla, teta je šla. Mati ni odgovorila. Oče je že odšel v nebesno kočijo, ona pa si je opletala rože v lase in se pripravljala, da odide po skrivnih vodnih poteh in se pridruži sestram na travnatih bregovih. Lahko bi šla z njo, a potem bi morala ves dan sedeti tetam pri nogah, medtem ko bi čenčale o stvareh, za katere mi ni bilo mar in ki jih nisem mogla razumeti. Zato sem ostala. Očetove sobane so bile temne in tihe. Njegova palača je stala poleg okeanove, uklesana v skalo, stene pa so bile iz glajenega obsidijana. Zakaj pa ne? Lahko bi bile iz česarkoli na svetu, iz krvavo rdečega marmorja iz Egipta ali balzama iz Arabije, le oče bi si moral to zaželeti. A mu je bilo všeč, kako je v obsidijanu odsevala njegova svetloba, kako so se njegove gladke površine vnemale, kadar je šel mimo. Seveda pa ni razmišljal o tem, kako črn je, kadar ga ni bilo. Oče se nikoli ni mogel predstavljati sveta, v katerem ga ne bi bilo. Takrat sem lahko počela, kar se mi je zljubila. Prižgala baklo in tekala, da bi videla, kako mi temni plameni sledijo. Ležala na gladkih prstenih tleh in s prsti dobila luknjice v njihovo površino. Nobenih ličink in črvov ni bilo, čeprav sploh nisem vedela, da manjkajo. V tistih sobanah ni živelo nič, razen nas. Ko se je oče zvečer vrnil, so tla valovala kot konjski boki, luknjice, ki sem jih naredila, pa so se izravnale. Čez hip se je vrnila mati, dišeča po cvetju. Stekla mu je naproti v pozdrav in pustil je, da mu visi na vratu, sprejel je vino, šel k svojemu velikemu srebrnemu prestolu. Bila sem mu tik za petami. Dobrodošel doma, oče, dobrodošel doma. Ko je pil vino, je igral damo. Nihče ni smel igrati z njim. Polagal je kamenčke, zasukal ploščo in jih znova polagal.
Mati je dobila čisto meden glas. Ne boš prišel v posteljo, dragi. Počasi se je obračala pred njim, kazala svojo bohotno postavo, kot bi se pekla na ražnju. Največkrat je takrat nehal igrati, včasih pa ni in to sem imela najraje, saj je takrat mati odšla in za sabo zaloputnila vrata iz mirovega lesa. Ob očetovih nogah je bil ves svet iz zlata. Svetloba je prihajala od vse povsod, naenkrat. Iz njegove rumene kože, njegovih sijočih oči, bronastega leska, njegovih las. Meso je imel vroče kot žerjavica in k njemu sem se privila tesno, kot mi je le dovolil, kot kuščar k popoldanskim kamnom. Teta je rekla, da nekateri manjši bogovi komaj da prenesejo pogled nanj, jaz pa sem bila njegova hči in kri in v obraz sem ustrmila tako dolgo, da se mi je vtisnil v pogled. Tudi ko sem pogledala stran, se blešče ostal, sijočih sten in interziranih miz, celo z moje lastne kože. Kaj bi bilo, sem rekla, če bi te kak smrtnik videl v polnem sijaju? V hipu bi zgorel v pepel. Kaj pa, če bi smrtnik videl mene? Oče se je nasmehnil. Poslušala sem, kako se premikajo figure pri dami, znano škrtanje marmorja ob les. Ta smrtnik bi se imel za srečneža. Ga ne bi se žgala? Seveda ne, je rekel. Ampak oči imam kot ti. Ne, je rekel, poglej. Operil je pogled v poleno poleg ognišča. Zažarelo je, pa splantelo, pa padlo na tla kot pepel. In to je še najmanjša mojih moči. Lahko ti storiš kaj takega? Vso noč sem strmila v tista polena. Nisem mogla. Rodila se mi je sestra, kmalu zatem pa še brat. Ne morem natanko reči, koliko časa je minilo. Božanstvom se dnevi usipajo kot voda čez slap, veščine njihovega štetja, ki obvladajo smrtniki, pa še nisem osvojila. Najbrž se vam zdi, da bi nas oče lahko tega naučil, saj na vse zadnje ve za vsak sončni vzhod. A celo on je mojemu bratu in sestri rekel dvojčka. Res je, da sta bila vse od bratovega rojstva prepletena kot podlasici. Oče je oba blagoslovil z eno roko. Ti, je rekel moji želeči sestri Pasifaji, ti se boš poročila z večnim Zevsovim sinom. Uporabljal je preroški glas, kot vedno, ko je govoril o tem, kar se bo zagotovo zgodilo. Mati je ob tem zažarela, saj je pomislila na obleke, ki jih bo nosila na Zevsove gostije. Ti pa, je rekel bratu z navadnim glasom, donečim jasnim kot poletno jutro. Vsak sin je slika svoje matere. Mati je bila s tem zadovoljna in to je razumela kot dovoljenje, da mu izbere ime. Poimenovala ga je Perses, po sebi. Oba sta bila bistra in hitro jima je bilo jasno, v čem je stvar. Na vse rada sta se mi posmehovala izza hermelinskih tačk. Oči ima rumene kot stanje, glas ima vreščav kot sova. Ime je sokolica, ampak grda kakor je, bi morala biti koza. To so bili njuni prvi poskusi zbadanja, še vedno topi, a iz dneva v dan ostrejši. Naučila sem se jima izogibati in kmalu se našla boljše tarče med majhnimi najadami in rečnimi bogovi v okeanovih sobanah. Ko je mati odšla k sestram, sta šla za njo in zavladala vsem voljnim sorodnikom, ki so bili hipnotizirani kot ribice pred ščuknim gobcem. Trpinčila sta jih stotimi iglicami, ki sta se jih izmislila sama. Daj, Milija, sta se dobrikala. Na Olimpu je moderno, če si ustrižeš lase do zatilja. Kako boš pa sploh ujela moža, če nama tega ne dovoliš? Ko je Milija videla, da je ostrižena kot jež in je zajokala, sta se smejala, da je odmevalo v votlinah. Pustila sem jima veselje. Raje sem imela očetove tihe sobane in vsak mogoč trenutek sem preživela pri očetovih nogah. Nekega dne me je, morda za nagrado, povabil sabo na obisk svoje svete črede krav. To je bila velika čast, saj je pomenilo, da se bo morda peljala v njegovi zlati kočiji in videla živali, ki so mu jih zavidali vsi bogovi, 50 snežno-belih telic, ki so mu božale oči na vsakdanji poti okrog zemlje. Nagnila sem se čez rob kočije, okrašen z dragulji, in polna čudenja gledala zemljo, ki je hitela mimo pod nama. Bogato zelenino gozdov, nazobčene gore in široko razprostrto modrino morja. Iskala sem smrtnike, a sta bila previsoko, da bi jih lahko videla. Čreda je živela na travnatem otoku Trinakija, na njo pa sta pazili moji polsestri. Ko sva prišla, sta nemudoma pritekli k očetu in se mu vzklikajoč vrgli v objem.
Med vsemi lepimi otroki mojega očeta sta bili med najlepšimi, saj sta imeli kožo in lase kot staljeno zlato. Ime ima je bilo Lampetija in Fajtuza, žareča in sijoča. Koga si pa pripeljal seboj? Ena persenih otrok mora biti, glej, kakšne oči ima. Seveda, Lampetija, mislim, da je bila Lampetija, me je pobožala po laseh. Ljubica, naj te glede oči nič ne skrbi. Prav nič. Tvoja mati je zelo lepa, močna pa ni bila nikoli. Oči imam kot vidve, sem rekla. Kako ljubeznivo. Ne, ljubica, najne so svetle kot ogenj, najni lasje pa kot sonce na vodi. Pametno je, da si jih spletaš v kito, je rekla Fajtuza. Rjavi prameni tako niso videti tako grozni. Škoda le, da ne moreš tako skriti tudi glasu. Lahko sploh ne bi več govorila, to bi delovalo, kaj ne, sestra? Pa bi res. Nasmehnili sta se. Gremo pogledat krave? Čeprav še nikoli nisem videla nobene krave, je bilo vseeno. Živali so bile tako očitno lepe, da nisem potrebovala nobene primerjave. Dlako so imele čisto, kot cvetni lističi lilije, oči pa mile in z dolgimi trepalnicami. Rogove so imele pozlačene, to je bilo maslo mojih sester. In ko so se sklonile, da bi mulile travo, so se jim vratovi upognili kot plesalkam. V svetlobi sončnega zahoda so se jim hrbti svetlikali za mavklim leskom. O, sem rekla, se lahko katere dotaknem? Ne, je rekel oče. Ti poveva, kako jim je ime? Tale je belolica, tale je svetlooka, tale pa ljubica. Tu je še ljubka, pa zala, pa zlatoroga, pa lesketava. Tu je še ljubica, pa ljubico si že omenila, sem rekla. Rekla si, da je tista ljubica. Pokazala sem na prvo kravo, ki je spokojno prežvekovala. Sestri so se spogledali, potem pa pogledali še očeta za njim samim zlatim pogledom. Ta pa je z odsotnim oboževanjem strmel v svoje krave. Najbrž se motiš, sta rekle. Ljubica je tale, ki sva jo pravkar omenili. Tale pa je zvezdno svetla in tale je bliska in oče je rekel. Kaj pa je to? Ima zala krasto? Sestri sta bili v hipu čisto iz sebe. Kakšno krasto, o pa saj ni res. O ti poredna zala, da si se ranila, o zlobni svor, ki te je ranil. Nagnila sem se bliže, da bi bolje videla. Krasta je bila zelo majhna. Manjša od mojega najmanjšega nohta, oče pa se je vse namrščil. Do jutri jo boste spravili v red. Sestri sta vneto prikimavali, seveda, seveda, tako nama je žal. Spet sta vstopila v kočijo, oče pa je vzel v roke vajeti s srebrnimi konicami. Sestri sta mu na roke pritisnili še zadnje poljube, potem pa so konji poskočili in naju gugajoče ponesli čez nebo. Skozi pojemajočo svetlobo so že kukala prvo ozvezdja. Spomnila sem se, da mi je oče nekoč pripovedoval, da so na zemlji možje imenovani astronomi, zadolženi za beleženje njegovega vzhajanja in zahajanja. Med smrtniki so uživali največje spoštovanje, živeli v palačah kot kraljevi svetovalci. Oče pa se je včasih pomudil pri tem in onem in brezupno zmedel njihove izračune. Takrat so astronome privedli pred kralje, ki so jim služili in jih ubili, ker ne bi bili prevaranti. Oče se je smehljal, ko mi je to povedal. Čisto prav jim je, rekel. Heli, bog sonca, je spoštoval edino le lastno voljo in nihče ni mogel reči, kaj bo naredil. Oče, sem rekla tistega dne, sva dovolj pozna, da bodo astronomi umrli, sva je odvrnil in potresel žvonkljajoče vajeti. Konji so švignili naprej, svet pod nama pa je postal zabrisan, saj so se od morskega roba megličasto kradle sence noči. Nisem gledala. V prsih me je nekaj zvijalo, kot bi ožimali krpo. Mislila sem na tiste astronome. Predstavljala sem si jih bedne kot črve, ki se zvijajo in upogibajo. Prosim, so jokali na koščenih kolenih. Nismo krivi, sonce je bilo pozno. Sonce ni nikoli pozno, so s prestola odgovarjali kralji. Reči kaj takega je bogoskrunstvo, zato morate umreti. In že so zamahnile sekire in maledujoče može razklale na dvoje. Oče, sem rekla, čudno se počutim. Lačna si, je rekel, čas gostije je mimo. Tvoji sestri naj bo sram, ker ste naju zadržali. Pri večerji sem se dobro najedla, občutek pa je vseeno ostal. Na obrazu sem morala imeti nenavaden izraz, ker sta Perses in Pasifaa svoje zofe začela delati opaske. Si požrla žabo? Ne, sem rekla.
Ob tem sta se še bolj zasmejala in se podrgnila z nagrbančenimi udi kot kači, ki si gladita luske. Sestra je rekla, in kakšne so bile očetove zlate telice, čudovite. Perse se je zasmejal, sploh ne ve, si že slišala, da bi bil kdo tako neumen. Nikoli, je rekla sestra. Ne bi smela vprašati, a v mislih sem še vedno blodila in videla razkosana trupla, ki ležijo na marmornatih tleh. Česa ne vem. Popoven podlasiči obraz moje sestre, da jih poriva seveda, tako dela nove. Spremeni se v bika in zaplodi nova teleta, potem pa skuha tiste, ki se postarajo. Zato vsi mislijo, da so nesmrtne. Ne pa ne. Zatulila sta od smeha in uperila prst v moja zardela lica. Zvok je privabil mater, njune burke je oboževala. Kirki sva povedala za krave, je rekel brat, ni vedela. Materin smeh je bil srebrn kot studenec, ki teče po kamnih. Kirka, ti trapa. Tako mi je bilo v tistih letih. Rada bi rekla, da sem ves ta čas hotela izbruhniti, v resnici pa sem plula naprej v veri, da je ta monotona beda vse, kar me čaka do konca dni. Branje predajam naprej Ani. Živjo, sem Ana in prebrala bom drugo poglavje iz knjige Kirka. Na ušesa nam je prišlo, da bodo enega mojih stricev kaznovali. Nikoli ga nisem videla, sem pa v obsojajočem šepetu svoje družine vedno znova slišala njegovo ime. Prometej. Pred davnimi časi, ko so se ljudje še vedno tresli in grbili v votlinah, se je uprl Zevsovi voli in jim prinesel dar ognja. Iz njegovih plamenov so vzklile vse umetnosti in pridobitve civilizacije, za katere jih je zavistni Zevs hotel prikrajšati. Prometeja so zaradi uporništva poslali živeti v najgloblje brezno v podzemlju, dokler se ne domislijo primernega načina mučenja. Zdaj pa je Zevs razglasil, da je napočil ta čas. Drugi strici so pritekli v očetovo palačo z opletajočimi bradami in strahovi, ki so se jim usipali iz ust. Bili so živopisna skupina, rečni možje z brki kot drevesna debla, od slane vode premočeni morski bogovi, ki so jim z brade bingljale rakovice, žilavi očaki s tjulnim mesom med zobmi. Večinoma sploh niso bili strici, ampak nekakšni prabratranci. Bili so titani kot moj oče in ded, kot Prometej, ostanki vojn med bogovi. Tisti, ki jih niso zlomili ali vlekli, ki so sklenili mir z Zevsovimi strelami. Včasih obzori sveta so bili samo titani, potem pa je prastric Kronos slišal prerokbo, da ga bo lastni otrok nekega dne vrgal z prestola. Ko je njegova žena Reja rodila prvega otroka, ji ga je še mokrega potegnil iz rok in ga celega pogoltnil. Rodili so se še štiri otroci in vse je pojedel, dokler ni Reja iz obupa v otroška oblačila končno zavila kamna in mu ga dala požreti. Kronos pa je bil prevaran, rešenega otroka Zevsa pa so odnesli na goro Dikte, kjer so ga skrivaj vzgajali. Ko je odrasel, se je zares uprl, iztrgal strelo z neba in očeta prisilil, da je pogoltnil strupene zeli. Tako je ta izbruhal njegove brate in sestre, ki so živeli v očetovem trebuhu. Stopili so bratu ob stran in se poimenovali Olimpici po veliki gori, kjer so si postavili prestole. Stari bogovi so se razdelili. Mnogi so se postavili na stran Kronosa, moj oče in ded pa sta se pridružila Zevsu. Nekateri so rekli, da zato, ker je Heli vedno sovražil Kronosovo bahavo prevzetnost. Drugi so šepetali, da je zaradi preroškega druža naprej vedel, kako se bo vojna končala. Bitke so parale nebo, še zrak je gorel, bogovi pa so drug drugemu skrempli trgali meso s kosti. Zemlja je bila prepojena s krvjo tako močno, da so tam, kamor je padla, pognale redke rože. Končno so prevladale Zevsove sile. Tiste, ki so mu nasprotovali, je vklenil v verige, drugim titanom pa je vzel moči in jih prenesel na svoje brate in sestre ter otroke, ki jih je zaplodil. Stric Nerej, nekoč mogočni vladar morja, je bil zdaj lakaj njegovemu novemu bogu Pozejdonu. Stric Protej je izgubil palačo, njegove žene pa so vzeli za sužnje, s katerimi so se zabavali v posteli. Le oče in ded nista izgubila nobene moči.
nobenega mesta. Titani so se posmehovali. Naj bi bili hvaležni? Heli in Okean sta preobrnila tok vojne, to so vedeli vsi. Zeus bi jim moral naložiti nove moči, nove naloge, a se je bal, saj so že bili enako močni kot on. Pogledovali so k očetu, čakali, da bo ugovarjal, da se bo razumel njegov veliki ogenj. Heli pa se je le vrnil v dvorane pod zemljo, daleč od Zeusovega pogleda, jasnega kot nebo. Minila so stoletja. Zemlji so se zacelile rane in mir je trajal. Zamere bogov pa so prav tako nesmrtne kot njihovo meso. In ob večerih, ko smo imeli gostije, so se strici tesno nagnetli ob očeta. Zelo mi je bilo všeč, kako so povesili oči, kadar so govorili z njim, kako so utihnili in postali pozorni, kadar se je presedel na stolu. Čaša z vinom so se izpraznile, bakle pa so pojemale. Dovolj dolgo je že, so šepetali strici. Spet smo močni. Le pomisli, kaj bi lahko naredil s svojim ognjem, če bi ga spustil na plan. Med nami, ki smo stare krvi, si največji, še večji kot Okean. Večji od samega Zeusa, če le hočeš. Oče se je nasmihnil. Bratje, je rekel. Kaj pa govorite? Ni dovolj dima in žrtev za vse? Tale Zeus sploh ni tako slab. Če bi ga Zeus slišal, bi bil zadovoljen. Ni pa mogel videti, kar sem na očetovem obrazu jasno videla jaz. Tistih neizrečenih besed, ki so obvisele v zraku. Tale Zeus za enkrat sploh ni tako slab. Strici so si pomeli roke in vrnili na smeh. Odšli so zatopljeni v svoje upe, misleči na to, kar bodo z največjim veseljem počeli, ko znova zavladajo titani. To je bil moj prvi nauk. Pod gladko, znano površino je nekaj drugega, kar čaka, da bo razklalo svet na dvoje. Zdaj so se strici zgrinjali v očetovo dvorano in od strahu zavijali z očmi. Prometejeva nenadna kazen je znamenje, so rekli, da na Zeusi njegovi končno napadajo. Olimpici ne bodo čisto srečni, dokler nas dokončno ne uničijo. Potegniti se moramo za Prometeja ali pa ne. Govoriti moramo proti njemu, da odvrnemo Zeusov grom od lastnih glav. Bila sem na običajnem prostoru ob očetovih nogah. Čeprav sem tiho ležala, da me ne bi opazili in poslali proč, sem čutila, kako me v prsih duši tista grozljiva možnost, obuditev vojne. Naše dvorane razdejane od strel, Atena Zeusova bojevniška hči naslovi sivo sulico, ob njej pa je Ares, njen brat v klanu. Uklenili nas bodo in vrgli v ognjene jame, iz katerih se ne da pobegniti. Oče je miren in zlat spregovoril v njihovi sredi. Dajte no, bratje, če bo Prometej kaznovanje to le zato, ker si je zaslužil, ne iščimo na vsak način zarote. Strice pa je še kar skrbelo. Kazen mora biti javna, za žalitev gre, nauk, ki ga prinaša. Glejte, kaj se zgodi titanom, ki ne ubogajo. Očetova svetloba je dobila oster, bel rob. To je opomin za odpadnika, nič več. Prometeja je zavedla trapasta ljubezen do smrtnikov. Titanu to ni v podug, razumete? Strici so pokimali. Na obrazih se jim je razočaranje prepletalo z olajšanjem. Nobene krvi. Za enkrat. Kaznovanje boga je bilo nekaj redkega in strašnega, zato je po naših dvoranah vršalo od govoric. Prometeja se ni dalo ubiti, vendar pa je bilo veliko načinov mučenja enako hudih kot smrt. Ga bodo z noži ali meči? Mu bodo trgali ude? Bodo razbeljene bodice ali ognjeno kolo? Najade so druga drugi omedlevale v naročje. Rečni gospodari so se bahavo šopirali temnih obrazov od vznemirjena. Ne morete vedeti, kako se bogovi bojijo bolečine. Nič jim ni bolj tujega, zato jih nič, kar vidijo, ne zaboli bolj. Na dogovorjeni dan so se vrata očetove sprejemne dvorane odsunila na široko. Ogromne bakle, posute z draguli, so žarele sten, v njihovi svetlobi pa so se zbirale nimfe in bogovi vseh vrst. Iz gozdov so se zgrinjale vitke driade, s pečin pa so tekle kamnite oreade. Mati je bila tam s sestrami najadami. Rečni bogovi konjskih pleč so se zrinili noter poleg ribe belih morskih nimf in njihovih gospodarjev slanih vod. Prišli so celo veliki titani, seveda Oče in Okean, pa tudi spremenljivi Protej in morski Nerej. Teta Selena,
ki žene srebrne konje po nočnem nebu in štirje vetrovi pod vodstvom ledenega strica Borasa. Tisoč budnih oči, manjkali so edino Zeus in njegovi olimpici. Naša podzemna srečanja so prezirali. Govorilo se je, da so v oblakih že izvedli zasebno mučilno seanso. Za izvajanje kazni je bila zadolžena Furija, ena peklenskih boginj maščevanja, ki bivajo med mrtvimi. Moja družina je bila kot ponavadi na najodličnejšem mestu, jaz pa sem z očmi, uprtimi v vrata, stala na čelu te velike množice. Za mano so se prerivali in šepetali na jade in rečni bogovi. Slišal sem, da imajo na mesto las kače. Ne, škorpijonske repe imajo, iz oči pa jim kaplja kri. Pri vratih je bilo prazno, potem pa naenkrat ni bilo. Obraz je imela siv in neusmiljen, kot bi ga izklesali iz žive skale. S hrbta pa so se ji dvigala temna krila z izrazitimi sklepi, kakršne imajo ujede. Z ustnic ji je zamahnil razcepljen jezik. Na glavi so se izvijale kače, zelene in tenke kot črvi in izpletale žive trakove v laseh. Zapornika peljem! Glas je odjeknil od stene, grob in zavijajoč, kot bi lovski pes tulil na plen. Zakorakala je v dvorano. V desni roki je imela bič, ki ga je z rahlo škripajočim zvokom vlekla po tleh. V drugi roki se je pela dolga veriga, na njenem koncu pa je sledil Prometej. Čez oči je imel debelo, belo prevezo, okrog pasu pa ostanke tunike. Čeprav je imel zvezane tako roke kot noge, se ni spotaknil. Teto poleg sebe sem slišala zašepetati, da mu je okove izdelal veliki bog kovaštva, sam Hefajst, tako da jih ne more streti niti Zeus. Furija se je dvignila na ujedih krilih in zabila okove visoko v steno. Prometej je zabingljal z njih, roke so se mu napele in pod kožo so mu vozlato iztopile kosti. Še jaz, ki sem o nelagodju vedela tako malo, sem čutila, kako ga boli. Oče bo nekaj rekel, sem pomislila. Ali pa kateri drug bog. Gotovo mu bodo namenili nekakšno priznanje, prijazno besedo, saj so konec koncev sorodniki. Prometej pa je visel v tišini in sam. Furija se ni trudila z oštevanjem. Bila je boginja mučenja in jasno je bilo, kako zgovorno je nasilje. Ob zvoku biča je resknilo, kot bi se lomile hrastove veje. Prometej je trznil z rameni, na boku pa se mu je odprla ureznina, dolga kot moja roka. Vse naokrog so zajeli sapo in zacvrčalo je kot voda na vročih kamnih. Furija je znova dvignila bič. Resk! S hrbta se mu je odtrgal okrvavljen pas kože. Začela je resno udrihati, udarec je sledil udarcu in mu lupil kožo v dolgih črtah, ki so se mu navskrižno risale po koži. Slišalo se je edino tleskanje biča in Prometejevo pridušeno eksplozivno dihanje. Na vratu so mu izstopile žile. Nekdo me je sunil v hrbet, ker je hotel bolje videti. Bogovom se rane hitro celijo, Furija pa je obvladala svoj posel in bila še hitrejša. Zadajala je udarec za udarcem, dokler ni bilo usnje prepojeno s krvjo. Razumela sem, da bogovi lahko krvavijo, videla pa tega nisem nikoli. Bil je eden najboljših med nami in kaplje, ki so padale z njega, so bile zlate. Strahovito lepoto so mu mazale hrbet. Furija pa je še kar bičala. Minevalo so ure, morda dnevi, a tudi bogovi ne morejo celo večno zgledati bičenja. Kri in agonija sta postajali mučni. Spomnili so se svojega udobja, gosti, ki so jim vzbujale užitke, mehkih zof, pogrnenih škrlatom, pripravljenih, da jih objamejo ude. Drug za drugim so odhajali in po zadnjem udarcu jim je sledila še Furija, saj si je po takem delu zaslužila pogostitev. Stricu je preveza zdrsnila z obraza. Oči je imel zaprte, brada pa mu je omahnila na prsi. Hrbet je imel prekrit s pozlačenimi krpami kože. Strice sem slišala reči, da mu je Zeus dal priložnost, da ga na kolenih roti za milejšo kazen. Zavrnil je. Ostala sem samo še jaz. Zrak je bil nasičen zvonjem po sokrvici, gostim kot med. Po točki krvi so mu še vedno mezeli po nogah. V žilah mi je udaril utrip. Je vedel, da sem tam? Previdno sem stopila proti njemu. Prsi so se mu dvigale in spuščale z mehkim, raskavim zvokom. Gospod Prometej?
V prostoru, kjer je odmevalo, je bil moj glas šibek. Dvignil je glavo k meni, odprl je oči, ki so bile lepe, velike in temne in z dolgimi trepalnicami. Čeprav je imel lica gladka in neporaščena, je bilo na njem nekaj tako starodavnega kot na dedu. Lahko ti prinesem nektar, sem rekla. Njegov pogled je počival na mojem, zato bi ti bil hvaležen, je rekel. Glas je imel zvonek kot staran les. Prvič sem ga slišala, med vsem mučenjem ni niti enkrat zakričal. Obrnila sem se, pospešeno sem dihala, ko sem stopala po hodnikih do dvorane za gostijo polne smejočih se bogov. Na drugi strani dvorane je z ogromnim kelihom, na katerega je bilo ugravirano režeče se obličje Gorgone, nazdravljala furije. Nikomor ni prepovedala, da bi govoril s Prometejem, a to ni bilo nič, saj je bila zadolžena za želitve. Predstavljala sem si njen peklenski glas, ki tuli moje ime. Predstavljala sem si okove, ki mi žvenketajo na zapestih, in bič, ki udari iz zraka. Več kot to pa nisem mogla predstavljati, Nikoli nisem občutila udarca. Nisem vedela, kakšne barve je moja kri. Tako sem se tresla, da sem morala čašo nositi z obema rokama. Kaj bi rekla, če bi me kdo ustavil? Prehodi pa so bili tihi, ko sem se vračala po njih. V veliki dvorani je oklenjeni Prometej molčal. Znova je zaprl oči in rane so se mu svetlikale v sojo bakel. Omahovala sem. Saj ne spim, je rekel. Bi mi dvignila čašo? Zardela sem. Seveda je ni mogel prijeti sam. Stopila sem naprej, tako blizu, da sem čutila vročino, ki mu je pohtela z ramen. Tla so bila mokra od krvi, ki mu je padla tja. Dvignila sem mu kup okusnicam, on pa je pil. Gledala sem, kako se mu grlo nežno premika. Lepo kožo je imel, obarvano kot zglajena orehovina. Dišala je po zelenem mahu, napolnenem z dežjem. Helijeva hči si, ne? Je rekel, ko je izpil. Jaz pa sem odstopila za korak. Da, vprašanje je zaskelelo. Če bi bila hči, kot je treba, mu ne bi bilo treba spraševati. Bila bi popolna in sijoča od lepote, ki bi pritekala naravnost iz očetovega izvira. Hvala za prijaznost. Nisem vedela, ali sem prijazna. Zdelo se mi je, kot da ne vem ničesar. Govoril je previdno, skoraj oklevajoče, čeprav je bila njegova izdaja tako predrzna. V mislih sem se bojevala s protislovjem. Hrabro dejanje in hrabro vedenje nista eno in isto. Si lačen? Sem vprašala. Lahko ti prinesem hrano? Mislim, da nikoli več ne bom lačen. Ni bilo ganljivo, kot bi lahko bilo pri smrtniku. Bogovi jemo tako, kot spimo, ker je to eden velikih življenjskih užitkov, ne pa ker moramo. Nekega dne se lahko odločimo, da ne bomo ubogali želodcev, če smo dovolj močni. Nisem dvomila, da Prometej je. Po vseh urah, ki sem jih prebila očetu ob nogah, sem se naučila izvohati kitiči moč. Nekateri strici so imeli šibkejši vum kot stoli, na katerih so sedeli. Ded Okan pa je dišal močno kot bogato rečno blato in oče kot žgoč plamen ogna, na katerega so ravno kar naložili. Prometejev vun po zelenem mahu je napolnil prostor. Pogledala sem v prazno čašo in zbrala pogum. Smrtnikom si pomagal, sem rekla, zato si kaznovan. Tako je. Bi mi povedal, kakšen je smrtnik? Vprašanje je bilo otroško, a je resno pokimal. Ni enega samega odgovora, vsak je drugačen. Edino, kar imajo skupnega, je smrt. Saj poznaš to besedo? Poznam jo, sem rekla, je pa ne razumem. Noben bog je ne more. Telesa se jim zdrobijo in postanejo prst. Duše se jim spremenijo v mrzl dim in odletijo v podzemlje. Tam ničesar ne jedo in ničesar ne pijajo in ne čutijo nobene toplote. Vse, po čemer sežejo, se jim izmuzne iz rok. Po koži me je mrzlo spreletelo. Kako pa to prenašajo? Kakor pač lahko. Bakle so ugašale, sence pa so kot temna voda pljuskale v naju. Je res, da nisi hotel prositi odpuščanja? In da te niso dobili, ampak si prostodušno priznal Zevsu, kaj si storil? Je. Zakaj? Oči je nepremično upiral vame. Morda mi pa ti poveš, zakaj bi Bog storil kaj takega? Nisem znala odgovoriti.
Blazno se mi je zdelo klicati nad se božjo kazen, a tega mu nisem mogla reči, ko pa sem stala v njegovi krvi. Ni treba, da so vsi bogovi enaki, je rekel. Ne vem, kaj bi mu lahko odvrnila. Po hodniku se je razlegal oddaljen zvok. Čas je, da greš. Alekto me ne rada pušča predolgo. Njena krutost vznikne hitro kot plevel in vsak čas jo bo treba spet porezati. Čudno je bilo, ker je tako povedal, se bodo rezali edino njega, a bilo mi je všeč, kot bi bile njegove besede skrivnost. Nekaj, kar je na videz kot kamen, v sebi pa skriva seme. Torej bom šla, sem rekla. Bo s teboj vse v redu? Kar v redu, je rekel. Kako ti je ime? Kirka. Se je rahlo nasmehnil? Morda sem si samo laskala. Tresla sem se od vsega, kar sem storila, saj v življenju še nikoli nisem storila toliko. Obrnila sem se in odšla nazaj po tistih hodnikih iz obsidijana. V dvorani za gostije so bogovi še vedno pili in se smejali in drug drugemu ležali v naročju. Gledala sem jih. Čakala sem, da bo kdo omenil mojo odsotnost, a je ni nihče. Saj ni nihče opazil. Le zakaj bi? Bila sem nič, le kamen. Še en otrok nimf med tisočkrat tisočimi. V meni se je dramil čuden občutek, nekakšno šumenje v prsih, kot čebele ob odjugi. Odšla sem v očetovo zakladnico polno bleščečega se bogastva, zlatih kup v obliki bikove glave, ogrlic iz lapisa in jantarja, srebrnih trizobov in iz kremena izklesanih sklet z ročaji oblikovanimi kot labodji vrat. Vedno sem imela najraje budalo slonokoščenim držalom, izklesanim kot levje obličje. Očetu ga je dal neki kralj v upanju, da si bo pridobil njegovo naklonjenost. Pa si jo je? Sem nekoč vprašala očeta. Ne, je rekel oče. Vzela sem budalo. V moji sobi se je bronast rob svetil v svetlobi sveče, levinja pa je kazala zobe. Pod njim je ležala moja dlan, mehka in brez zares. Na njej ni mogla nastati brazgotina ali gnojna rana. Nikoli ne bo nosila niti najmanjše sledi časa. Ugotovila sem, da me ni strah bolečine, ki bo prišla. Hromil me je drugačen strah. Da budalo sploh ne bo zarezalo. Da bo zdrsnilo skozme, kot bi padlo v dim. Ni zdrsnilo skozme. Koža se mi je ob dotiku budala sunkovito razmaknila, bolečina pa je zasekala, srebrna in vroča kot udarec strele. Kri, ki je pritekla, je bila rdeča, saj nisem imela take moči kot stric. Iz rane je dolgo mezelo, preden se je začela zaraščati. Sedela sem in jo gledala in ko sem jo gledala, sem v sebi odkrila novo misel. Kar srame jo je povedati, tako temeljna se zdi, kot bi dojenček ugotovil, da je njegova roka njegova, ampak to sem takrat bila, dojenčica. Misel je bila, da je bilo vse moje življenje motnost in globina, sama pa nisem bila del te temne vode. Bila sem bitje v njej. Sedaj pa branje predajam Jerneji. Zdravo, sem Jerneja in prebrala bom tretje poglavje iz knjige Kirka. Ko sem se zbudila, Prometeja ni bilo več. Zlato kri so pobrisali stav. Luknjo, ki so jo naredili v kovi, so prekrili. Novica sem izvedela od sestrične najade. Odpeljali so ga na velik, nazobčan vrh v Kavkazu in ga priklenili na skalo. Orlu so naročili, naj pride vsak dan opoldne, mu trga jetra in jih še vroča poje. Nezaslišana kazen, je rekla in z užitkom opisovala vsako podrobnost. Okrvavljen kljun, razcefran organ, ki se zaraste samo zato, da ga lahko spet cefrajo. Si predstavljaš? Zaprla sem oči. Sulico bi mu morala prinesti. Sem pomislila, da bi se lahko prebijal, a to je bilo trapasto. Orožje sploh ni hotel, dal se je. O Prometejevi kazni so govorili komaj kaj dlje kot do naslednje lune. Driada je eno od graci spodla z lasnico. Stric Boreas in olimpijec Apolon sta se zaljubila v istega mladega smrtnika. Čakala sem, da so strici med obrekovanjem premoknili. Je kaj novega o Prometeju? Namrščili so se, kot bi jim ponudila krožnik nečesa odurnega. Kaj novega pa bi lahko bilo? Dlan me je bolela tam, kjer zarezalo bodalo, čeprav se seveda ni nič poznalo. Oče, sem rekla, bo Zeus kdaj osvobodil Prometeja?
Oče je priprl oči nad mano. Nekaj boljšega bi moral dobiti v zameno, je rekel. Naprimer? Oče ni odgovoril. Nekomu so hčerko spremenili v ptico. Boreas in Apolo so se sprla zaradi mladeniča, ki sta ga ljubila, ta pa je umrl. Boreas se je na gosti lokavo smehljal sofe. Ob njegovem viharnem glasu so migetale bakle. Misliš, da bi ga prepustil Apolonu? Ne zasluži si takega cveta. Fantu sem v glavo zalučil tisk, da je tisti olimpski nadutež že videl. Zvok smeha mojih stricev je bil kaos. Cviljenje delfinov, lajanje tjulnov, voda, ki tleska ob skale. Mimo je šla skupina nereid, belih kot je guljen trebuh, namenjenih domov solne dvorane. Perzes mi je obraz frcnil mandel. Kaj ti pa je zadnje čase? Mogoče je zaljubljena, je rekla Pazifa. Ha, se je zasmejal Perzes. Oče je sploh ne more nikomor dati, pa verjeme, da se trudi. Mati se je ozrla čez krhko ramo. Saj njenega glasu nam ni treba poslušati. Lahko jo pripravim do govorjenja, le glejte. Perzes me je s prsti prijel za meso na roke in stisnil. Preveč si se gostil, se mu je zasmejala sestra. Zardel je. Navadna spaka je. Nekaj skriva. Prijel me je za zapestje. Kaj pa kar naprej nosiš v roki? Nekaj ima. Razkleni prste. Pazifa mi jih je razklepala drugega za drugim in me zbadala z dolgimi nohti. Zastrmela sta se dol. Sestra je pljunila. Nič. Mati je spet povila. Dečka. Oče ga je blagoslovil, prerokbe pa ni izrekel, tako da se je mati ozirala, kje bi ga lahko pustila. Tete so bile takrat že tako pametne, da so držale roke za hrbtom. Jaz ga bom vzela, sem rekla. Mati se je posmehnila, a je komaj čakala, da bo lahko razkazovala novo jantarno grlico. Prav, boš vsaj za kakšno rabo, lahko vreščite drug na drugega. Oče ga je pomenoval Ajet, orel. Njegova koža je bila v mojem naročju vroča kot od sonca razbeljen kamen in mehka kot žametast cvetni listič. Prijetnejšega otroka še ni bilo. Dišal je po medu in pravkar zanetenih plamenih. Jedel mi je s prstom in ob mojem krhkem glasu ni trzal. Hotel je samo spati, privit ob moj vrat, medtem ko mu pripovedujem zgodbe. Vsakem trenutku, ko je bil ob meni, sem v grlu čutila cmok, ki je bil moj ljubezen do njega, včasih tako velika, da nisem mogla govoriti. Zdelo se je, da ima tudi on rad mene, kar je bilo veliko čudo. Kirka je bila prva beseda, ki jo je izrekel, druga pa je bila sestra. Mati bi bila ljubosumna, če bi opazila. Perzes in Pazifa sta naj jo pogledovala, da bi videla, ali bova sprožila vojno. Vojna? Do tega nama ni bilo. Ajet je od očeta dobil dovoljenje, da odide iz dvoran in poiskal nama je zapuščeno obalo. Plaža je bila majhna in brezbarna, namesto drevja pa je bilo le grmičevje, ki pa se mi je zdelo kot veličastna bujna divjina. Kot bi trenil, je bil odrasel in višji od mene, a sva še vedno hodila z roko pod roko. Pazifa se je rogala, da sva videti kot ljubimca. Sva morda tiste vrste bogova, ki se parita z brati in sestrami? Rekla sem, da je to najbrž že storila, če je lahko kaj takega pomislila. Žaljivka je bila nerodna. Ajet pa se je zasmejal, ob čemer sem se počutila bistra kot Atena, bleščeča boginja razuma. Pozneje so ljudje govorili, da je Ajet čuden zaradi mene. Ne morem dokazati, da ni bilo tako. V mojem spominu pa je bil že tako čuden, drugačen od vsakega drugega boga, ki sem ga poznala. Še kot otrok je očitno razumel to, česar drugi niso. Poznal je imena pošasti, ki so domovale v najtemnejših morskih jarkih. Vedel je, da se zeliščem, ki jih je Zeus zlil Kronosu po grlu, reče farmaka. Na svetu so lahko delala čudeže, mnogo pa jih je zraslo iz razlite krvi bogov. Zmajevala sem z glavo. Kako ti pa take stvari pridejo na uho? Poslušam pač. Tudi jaz sem poslušala, nisem pa bila očetova najljubša naslednica. Ajeta so vabili na vsa posvetovanje. Strici so ga začeli vabiti v svoje dvorane. V svoji sobi sem čakala, da se vrne, tako da sva lahko skupaj odšla na zapuščeno obalo in sedela na kamnih, medtem ko nama je stopala pršilo morje. Z licem sem se mu naslonila na ramo, on pa me je spraševal stvari, o katerih nisem nikoli razmišljala,
ki sem jih komaj da razumela, naprimer, kakšen je občutek božanskosti. Kako to misliš, sem rekla. No, je rekel, povedal ti bom, kakšen je pri meni. Kot slab vode, ki se nenehno zliva čese in je tako bister, da se vidi do kamnov. Zdaj pa ti. Poskusila sem odgovoriti. Kot sapica v pečini, kot galeb, ki vrešči iz gnezda. Odkimal je. Ne. To govoriš samo zato, ker sem jaz tisto rekel. Kakšen pa je v resnici občutek? Zapri oči in pomisli. Zaprla sem oči. Če bi bila smrtnica, bi slišala, kako mi bije srce. Bogovi pa imamo lene žile in v resnici nisem slišala ničesar. Vseeno pa ga nikakor nisem hotela razočarati. Pritisnila sem si roko na prsi in čez čas se je res zazdelo, da nekaj čutim. Školjka, sem rekla. Aha, s prstom je potresel po zraku. Kot skledasta ali zavita školjka? Zavita. In kaj je v tej školjki? Polž? Nič, sem rekla. Zrak. To ni isto, je rekel. Nič je čista praznina, medtem ko zrak polni vse drugo. Je dih in življenje in duh. Besede, ki jih govorimo. Moj brat, filozof. Veste, koliko bogov je takih? Samo še enega takega sem spoznala. Modro nebo se je pelo nad nama, jaz pa sem bila spet tisti stari, temni dvorani z okovi in krvjo. Skrivnost imam, sem rekla. Ajet je dvignil obrvi. Zabavalo ga je. Mislil je, da se šalim. Nikoli nisem vedela česa, česar on ni. Bilo je, še preden si se rodil, sem rekla. Ajet me ni pogledal, ko sem mu govorila o Prometeju. Vedno je govoril, da najbolje razmišlja, če ga nič ne zmoti. Oči je odpiral obzorje. Bile so ostre, kot pri orlu, po katerem je nosil ime. In prodrle so lahko vsako razpoko, kot voda, ki pronica v luknja sladijski trup. Ko sem končala, je dolgo molčal. Končno je rekel, Prometej je bil bog prerok. Vedel je, da bo kaznovan in kako. Vseeno pa je to storil. Na to nisem pomislila, da je Prometej, že ko je nesel ogenj ljudem, vedel, da stopa proti tistemu orlu in tisti opusteli večni pečini. Kar v redu, je odgovoril, ko sem ga vprašala, kako bo z njim. Kdo še ve za to? Nihče. Si prepričana? V glasu je imel nujo, ki je nisem bila vajena. Nikomu nisi povedala? Ne, sem rekla. Komu pa bi sploh lahko? Kdo bi mi verjel? Res je, prikimal je. Nikomor drugemu ne smeš povedati. O tem več ne smeš govoriti, tudi z mano ne. Srečo imaš, da oče tega ni odkril. Misliš, da bi bil tako jezen? Prometej je njegov sorodnik, prhnil je. Vsi smo sorodniki, tudi olimpijci. Zaradi tebe je oče videti kot norec, ki ne zna brzdati svojih potomcev. Vranam bi te vrgal. Čutila sem, kako se mi je želodec skrčil od strahu, a brat pa se je zasmejal ob izrazu na mojem obrazu. Točno, je rekel. In zakaj? Prometej je tako ali tako kaznovan, naj ti dam na svet. Ko se boš naslednjič upirala bogovom, poišči boljši razlog. Res ne bi rad videl, da se moja sestra spremeni v pepel za prazen nič. Pazifao so obljubili v zakon. Dolgo si je že prizadevala za to, sedela očetu na ročju in predla, kako hrepeni po tem, da bi dobremu gospodu rojevala otroke. Na pomoč je poklicala brata Perzesa. Ta je ob vsakem obroku nazdravljal njenemu samskemu stanu. Minos, je Zofe na gosti, rekel oče. Zeusov sin in kralj Krete. Smrtnik? Mati je sedla po konci. Rekel si, da bo bog. Rekel sem, da bo večni Zeusov sin. In to tudi je. Perzes se je posmehnil. Preroško govorjenje. Bo umrl ali ne? Po sobi se je razlegel blisk, razbeljen kot srčiko ognja. Dovolj. Minos bo po smrtnem življenju vladal vsem drugim smrtnim dušam. Njegovo ime bodo pomnili iz stoletja v stoletje. Odločeno je. Brat si ni drznil reči ničesar več, mati pa tudi ne. Ajec se je spogledal z mano in njegove besede sem slišala, kot bi jih izrekel. Vidiš, ni dovolj dober razlog. Pričakovala sem, da bo sestra jokala, ker so jo ponižali. Ako sem jo pogledala, se je smehljala.
nisem bila prepričana, kaj to pomeni. Z mislimi sem bila drugi. Po koži se mi je razlegla rdečica. Če pride sam Minos, bo z njim tudi njegova družina, njegov dvor, njegovi svetovalci, njegovi vazali in astronomi, njegovi točaji, njegovi višji in nižji služabniki. Vsa tista bitja, zaradi katerih se je Prometej odrekel nesmrtnosti. Smrtniki. Na poročni dan nas je oče v zlati kočiji popeljal čez morje. Slavje naj bi priredili na Kreti, v Minosovi veličastni palači v Knososu. Stene so bile na novo ometane in vse površine so bile ovešene z živopisanim cvetjem. Tapiserije so žarele od najžlahnejšega žafrana. Pričakovali niso samo titanov. Minos je bil Zevsov sin in čas mu bodo prišli izkazati tudi vsi klečeplazni olimpici. Dolga stebrišča so se hitro napolnila z bogovi v polnem sijaju, ki so žvenketali z okrasjem, se smejali in pogledovali naokrog, da bi videli, kdo je bil še povabljen. Največja gneča je bila okrog očeta, saj so se nesmrtniki vseh vrst zgrinjali k njemu, da bi mu čestitali, ker je sklenil tako odlično zvezo. Zlasti zadovoljni so bili strici. Dokler bo zakon trden, ni bilo pričakovati, da bi se Zevs obrnil proti nam. Pazifa je spodja žarela sočno kot zrel sadež. Kožo je imela zlato, lasi pa barve sonca na zglajenem bronu. Okrog nje se je gnetlo 100 navdušenih nimf, ki so ji druga čez drugo hitela govoriti, kako je lepa. Stala sem v zadju, stran od množice. Pred mano so se vrstili titani. Teta Selena, stric Nerej, za katerim se je vlekla morska trava, Mnemozina, mati spominov in njenih 9 poskočnih hčera. Preletela sem jih in z očmi iskala naprej. Končno sem jih našla na robu dvorane. Nejasno gručo postav, ki so se sklanjale skupaj. Prometej mi je rekel, da je vsak drugačen. Razločila pa sem le nejasno množico biti, vsa z enako potno kožo brez leska, v enakih nagubanih haljah. Stopila sem bliže. Lasi so imeli ravne, meso jim je mehko viselo s kosti. Skušala sem si predstavljati, da stopim k njim in se z roko dotaknem tiste umirajoče kože. V tej misli me je streslo. Takrat sem že slišala zgodbe, ki so si jih šepetaje pripovedovale sestrične, kaj lahko storijo z nimfami, ki jih dobijo na samem, o posilstvih in o skrunjenih, o zlorabah. Niso se mi zdele ravno verjetne. Videti so bili šibki kot gobi lističi. Obraze so previdno povešali, gledali proč od vseh božanstev. Smrtniki so na vse zadnje imeli lastne zgodbe o tem, kaj se dogaja tistim, ki se mešajo z bogovi. Pogled na pravem trenutku, korak na neprimernem kraju, zaradi takih stvari sta njihove družine še ducat generacij tolkla smrt in gorje. To je kot velika veriga strahu, sem pomislila. Zevs na vrhu, moj oče pa tik za njim. Potem Zevsovi bratje, sestre in otroci, potem moji strici in tako navzdol skozi vrste rečnih bogov in slanovodnih gospodarjev in furi in vetrov in graci, vse do dna, kjer smo sedeli mi, nimfe in smrtniki, in s pogledom merili drug drugega. Ajet me je z dlanjo stisnil za podlaket. Na pogled niso nič posebnega, ne? Pridi, olimpice sem našel. Šla sem za njim in v meni je utripala kri. Nikoli še nisem videla teh božanstv, ki vladajo z nebesnih prestolov. Ajet me je zvlekel k oknu, ki je gledano na osončeno dvorišče. In tam so bili. Apolon, gospodar lire in bleščavega loka. Njegova dvojčica, z luno žarjena Artemida, neosmiljena lovka. Hefajst, kovač bogov, izdelovalec verik, ki so na mesto držale Prometeja. Tuhtajoči Pozejdon, ki s trizobom vlada vodam. In Demetra, gospodarica obilja, ki svojo žetvijo hrani v svet. Strmila sem vanje, uglajene in močne. Zdelo se je, da se pred njihovimi koraki razmakne še zrak. Vidiš Ateno? Sem zašepetala. Vedno so mi bile všeč zgodbe o njej, sivooki bojevnici, boginji modrosti, ki je imela um hitrejši od strele. A je ni bilo. Morda, je rekel Ajet, je preponosna, da bi se družila s titani, priklenjenimi na zemljo. Morda je preveč modra, da bi izrekla poklone kot le še ena od mnogih.
Morda pa je bila vendarle tam, a skrita tudi pred očmi drugih božanstev. Bila je ena najmočnejših olimpik, zato bi lahko storila kaj takega. Opazovala takove moči in prisluškovala našim skrivnostim. Ob tej misli so se mi dlake na vratu postavile po konci. Misliš, da naj jo tudi zdaj posluša? Ne bodi ta trapasta. Tukaj je zaradi pomembnih bogov. Glej, Minos prihaja. Minos, kralj Krete, sin Zeusa in smrtnice. Polbog, so rekli takim, ki so bili sami smrtniki, a blagoslovljeni zaradi božanskih prednikov. Pel se je nad svetovalci in lase je imel goste kot razmršena krtača, prsi pa široke kot ladijski krov. Njegove oči so me spominjale na očetove dvorane iz obsidijana, vse so se mu temno lesketale po zlato krono. Ko pa je položil roko na sestrino nežno nadlaket, je bil nenadoma videti kot drevo po zimi, golo in usahlo. Mislim, da je to vedel, zato je srepo pogledal, ob čemer se je moja sestra le še bolj zableščala. Tukaj bo srečna, sem pomislila, oziroma glavna, kar je bilo za njo isto. No, je rekel Ajet in se mi sklonil tik ob ušesu. Poglej, kazal je smrtnika, moškega, ki ga prej nisem opazila in ki ni bil gruči tako kot drugi. Bil je mlad, glavo je imel gladko obrito v egipčanskem slogu, koža na obrazu pa se je dobro prilegala njegovim potezam. Všeč mi je bil. Njegove jasne oči niso bile motne od vina, kot je veljalo za vse druge. Seveda ti je všeč, je rekel Ajet. To je Dedal, je en od čudes smrtnega sveta, rokodelec skoraj enak Bogu. Ko bom sam kralj, se bom tudi jaz obdal s takimi veličastvi. O, in kdaj boš kralj? Kmalu, je rekel. Oče mi bo dal kraljestvo. Mislila sem, da se šali. Pa bom lahko živela tam? Ne, je rekel. Moje je. Ti si boš morala najti svoje. Čeprav me je kot vedno držal pod komolcem, je bilo nenadoma vse drugače. Glas se mu je nekako osvobodil, kot bi bila biti privezani na različni vrvici namesto drug na drugega. Kdaj? Sem zakrakala. Potem ne. Oče me misli takoj odpeljati. To je povedal tako, kot da gre za nekaj nepomembnega. Počutila sem se, kot da se spreminjam v kamen. Oklenila sem se ga. Kako da mi nisi povedal, sem začela. Ne moreš me zapustiti, kaj bo z mano? Ne veš, kako je bilo prej? Odrinil mi je roke z vratu. Niti treba delati drame. Vedela si, da se bo zgodilo. Ne morem vse življenje gniti v podzemlju, ne da bi imel kaj svojega. Kaj pa jaz, sem hotela vprašati. Jaz naj pa gnijem. A se je že obrnil proč, da bi govoril z enim od stricev. In takoj, ko sta se mlado poročenco omaknila v spalnico, je vstopil v očetovo kočijo. V zlatem vrtincu je izginil. Perzes je odšel čez nekaj dni. Nikogar ni presenetilo. Tiste očetove dvorane so bile brez sestre zanj prazne. Rekel je, da gre na vzhod, živeti med Perzice. Ime mi je tako kot meni, je bedasto rekel. Slišim tudi, da goji bitja imenovana demoni. Rad bi kakega videl. Oče se je namrščil. Perzesu je zameril, odkar se je norčeval zaradi Minosa. Zakaj bi pa imeli demone kaj prej kot mi? Perzes se ni trudil z odgovorom. Šel bo po vodnih poteh, ni treba, da ga pelje oče. Vsaj tega tvojega glasu mi več ne bo treba poslušati, je bilo zadnje, kar mi je rekel. Prgišču dni se mi je razparalo vse življenje. Spet sem bila otrok, ki čaka. Medtem, ko oče vozi kočijo, ko mati poseda po okeanovih rečnih bregovih. Ležala sem v naših praznih dvoranah, po grlu pa me je presketalo do samljenosti. In ko več nisem mogla zdržati, sem zbežala k Ajetu in svoji starni zapuščeni obali. Tam sem našla kamne, ki so se jih dotaknili Ajetovi prsti. Hodila sem po pesku, ki so ga obračala njegova stopala. Seveda ni mogel ostati. Bil je božanski Helijev sin, svetel in bleščeč, z dobrim glasom in bister upajoč na prestol. Pa jaz? Spomnila sem se njegovih oči, ko sem ga rotila. Dobro sem ga poznala in lahko sem prebrala, kaj v njih, ko me je pogledal. Ni dovolj dober razlog. Sedela sem na kamnih in mislila na zgodbe o nimfah, ki so jokale, dokler se niso spremenile v kamne in vreščeče ptice, v neme zveri in sloka drevesa, z večno zaskorjenimi mislimi. Zdelo se je, da sama nisem sposobna niti tega.
Življenje me je ogradilo kot granitne stene. Govoriti bi morala s tistimi smrtniki, sem pomislila. Med njimi bi si lahko izprosila moža. Bila sem Helijeva hči. Eden od tistih raztapancev bi me že vzel. Vse bi bilo bolje od tega. Takrat pa sem zagledala barko. Branje predajam Nadi. Živjo, sem Nada in prebrala bom četrto poglavje iz knjige Kirka. Ladje sem poznala s slik. O njih sem slišala v zgodbah. Bile so zlate in ogromne kot leviatani. Ograje pa so imele izklesane iz slonovine in roževine. Vlekli so jih režeči se delfini ali pa jih je vodilo 50 črnolasih nereid z obrazi srebrnimi kot mesečina. Ta je imela jambor, tanek kot mladika. Parajoče se jadro ji je viselo po strani, na robovih je bilo zakrpano. Spomnim se, kako mi je poskočilo v grlu, ko je mornar dvignil obraz. Bil je zagorel in bleščeč od sonca. Smrtnik. Po svetu se je širilo človeštvo. Odkar je brat našel to zapuščeno zemljo, kjer sva se lahko igrala, je minilo že več let. Stala sem za izbuklino v pečini in gledala, kako mož vodi ladjo, se izmika skalam in vleče mreže. Prav nič ni bil podoben lepo urejenim plemičem na Minosovem dvoru. Lase je imel dolge in črne, premočene od pršenja valov. Oblačila je imel ponošena, vrat pa krastav. Na rokah, kjer se je porezal z ribjimi luskami, so se mu videle brazgotine. Ni se premikal z nezemeljsko milino, ampak z močnimi, jasnimi gibi, kot dobro zgrajen ladijski trup v valovih. Slišala sem, kako mi utrip glasno bije v ušesih. Znova sem pomislila na zgodbe o nimfah, ki jih oskrunijo in zlorabijo smrtniki. Obraz tega smrtnika pa je bil mehak od mladosti. Roke, s katerimi je izvlekel svoj ulov, so bile videti spretne, ne krute. Kakorkoli že, na nebu nad mano je bil oče imenovan stražar. Če bi bila v nevarnosti, bi prišel. Takrat je bil že blizu obale. Strmel je v vodo in z očmi sledil ribam, ki jih nisem videla. Vdihnila sem in stopila naprej po obali. Pozdravljen, smrtnik. Nerodno je zgrabil mreže, a jih ni izpustil. Pozdravljena, je rekel. Katero boginjo nagovarjam? Njegov glas je bil v mojih ušesih nežen, mil kot poletni vetrovi. Kirko, sem rekla. A. Obraz je imel premišljeno brez izraza. Mnogo pozneje mi je povedal, da zato, ker zame še ni slišal, pa se je bal, da me bo užalil. Pokleknil je na hrapave deske. Nad vse spoštovana gospa, udiram v tvoje vode? Ne, sem rekla, nobenih voda nimam. Je to barka? Obraz mu je spreletelo več izrazov, a jih nisem mogla razbrati. Je, je rekel. Rada bi jadrala na njej, sem rekla. Okleval je in potem začel obračati kobali, jaz pa nisem znala čakati. Skozi valove sem zabredla proti njemu in se potegnila na krov. Paluba me je žgala skozi sandale, gibala pa se je prijetno, rahlo zibajoče, kot če bi jezdila na kači. Naprej, sem rekla. Kako toga sem bila. Takole odeta v božansko dostojanstvo, za katero sploh nisem vedela, da ga nosim. On pa je bil še bolj tog. Zadrhtel je, ko sem z rokavom ošinila njegovega. Kadarkoli sem ga nagovorila, je z očmi švigal sem in tja. Prepadena sem ugotovila, da poznam takšne kretnje. Tisočkrat sem jih že izvedla sama. Za očeta in starega očeta in vse tiste mogočne bogove, ki so korakali skozi moje dni. Velika veriga strahu.
O ne, sem mu rekla, nisem takšna. Komaj kaj moči imam in ne morem ti storiti žalega. Bodi sproščen, kot si bil prej. Hvala ti, prijazna boginja. To pa je rekel tako preplašeno, da sem se morala zasmejati. Očitno ga je bolj kot ugovarjanje malce sprostil smeh. Trenutek se je prelival v trenutek, midva pa sva se začela pogovarjati o tem, kar naju je obdajalo, skakajočih ribah, ptici, ki je švignila navzdol. Vprašala sem, kako so narejene njegove mreže. On pa mi je povedal, navdušen nad to temo, saj si je z njimi dajal veliko opravka. Ko sem mu povedala, kako je ime mojemu očetu, je ošvrknil sonce in še bolj zadrhtel. A ko je bilo dneva konec, se nanje ni zgrnila jeza. Zato je pokleknil pred mano in rekel, da sem mu najbrž blagoslovila mreže, saj tako polne niso bile še nikoli. Pogledala sem navzdol v njegove goste črne lase, ki so se bleščali v svetlobi sončnega zahoda, v močna ramena, ki so se mu globoko povešala. Vsi bogovi v naših dvoranah so hrepeneli prav pod tem, da bi jih tako častili. Pomislila sem, da morda ni storil prav, ali verjetneje, da nisem jaz. Hotela sem samo še enkrat videti njegov obraz. Vstani, sem rekla, prosim, nisem ti blagoslovila mrež, teh moči nimam. Rojena sem iz najad, ki vladajo le sladki vodi, pa še njihovih skromnih darov mi manjka. Kljub temu, je rekel, se lahko vrnem. Boš tukaj, kaj ti v življenju še nisem srečal česa tako čudovitega, kot si ti. Stala sem poleg očetove svetlobe. V naročju sem držala ajeta, na moji postelji pa je bil kup odej iz debele volne, ki so jih stkale nesmrtne roke. A mislim, da mi je postalo toplo šele v tem trenutku. Da, sem mu rekla, tukaj bom. Ime mu je bilo Glavk in prihajal je vsak dan. Prinašal je kruh, kakršnega še nisem okusila, pa sir, ki sem ga, pa olive. Rada sem gledala, kako jih je pregriznil. Vprašala sem ga po družini in povedal mi je, da je njegov oče star in zagrenjen, da vedno besni in se vznemirja zaradi hrane, da je njegova mati včasih delala zeliščne zvarke, zdaj pa je zlomljena od preveč dela, da ima njegova sestra že 5 otrok in je nenehno bolna in jezna. Vse jih bodo zmetali iz koče, če gospodarju ne bodo mogli dati dajatev, ki jih je odmeril. Nihče se mi še ni tako zaupal. Sleherno zgodbo sem pogoltnila, kot vrtinec posesa valove, čeprav sem komaj razumela polovico vsega, kar so pomenile, revščino in garanje in človeško nasilje. Edino, kar je bilo jasno, je bil Glavkov obraz. Njegovo lepo čelo in iskrene oči, ki so bile malce vlažne od žalosti, a so se smehljale vselej, kadar me je pogledal. Nad vse rada sem ga opazovala pri vsakdanjih delih, ki jih je upravljal z rokami namesto z bliskovito močjo. Popravljal raztrgane mreže, čistil palubo čovna, izvabljal iskre iz kremena. Kadar je zakuril, je najprej skrbno namestil koščke suhega mahu, potem manjše veje, potem večje, nalagal više in više. Tudi te veščine nisem poznala. Če je hotel oče prižgati ogenj, se mu ni bilo treba truditi. Videl je, da ga gledam in si v zadregi pomel trde roke. Vem, da se ti zdim grd. Ne, sem pomislila. Očetove dvorane so polne svetlikajočih se nimf in mišičastih rečnih bregov, a bi raje gledala tebe kot katerega koli od njih. Odkimala sem. Prekinjam. Mislim, da sem se nekaj zmotla in narobe prebrala, tako da se vračam nazaj, upam, da boš lahko porezala.
Bom začela znova od videl je, da ga gledam. Videl je, da ga gledam in si v zadregi pomel otrdele roke. Vem, da se ti zdim grd. Ne, sem pomislila. Očetove dvorane so polne svetlikajočih se nimf in mišičastih rečnih bogov, a bi raje gledala tebe, kot katerega koli od njih. Odkimala sem. Vzdihnil je. Gotovo je čudovito, če si bog in te nič ne zaznamuje. Moj brat je nekoč rekel, da je občutek tak kot voda. Pomislil je. Da. Si lahko predstavljam, kot da si poln do roba, kot prepolna skodelica. Kateri brat pa je to? Nisi ga še omenila. Šel je daleč proč, da bi postal kralj. Ime mu je Ajet. Po tako dolgem času mi je njegovo ime puščalo čuden občutek na jeziku. Saj bi šla z njim, a je rekel ne. Zdi se mi bedak, je rekel Glavk. Kako to misliš? Dvignil je pogled k meni. Zlata boginja si, lepa in prijazna. Če bi imel tako sestro, ji nikoli ne bi izpustil. Ko se je ukvarjal z ladijsko ograjo, sva se tu in tam bežno dotaknila z rokami. Ko sva sedela, mu je moja obleka valovala čez noge. Kožo je imel toplo in rahlo hrapavo. Včasih sem kaj izpustila iz rok, da je to lahko pobral, in najini roki sta se staknili. Tistega dne je klečal na obali in netil ogenj, da bi si skuhal kosilo. To je bil zame še vedno eden najljubših prizorov, ta preprosti čudež, ki so ga smrtniki izvajali s kresilom in trskami. Lasje so mu ljubko silili v oči, lica pa so mu žarela ob svetlobi plamena. Zalotila sem se pri razmišljanju o svojem stricu, ki mu je dal ta dar. Nekoč sem ga srečala, sem rekla. Glavk je nabodel ribo in jo pekel. Koga? Prometeja, sem rekla. Ko ga je Zevs kaznoval, sem mu prinesla nektar. Pogledal je gor. Prometeja, je rekel. Da. Navadno ni bil tako počasnih misli. Prinašalca ognja. To je zgodba izpred ducata generacij. Več kot ducata, sem rekla. Pazi, riba. Na bodalo mu je padlo iz rok, riba pa je na oglju postajala črna. Ni je izvlekel. Oči je imel uprte vame. Pa saj si mojih let. Moj obraz ga je zavedel. Videti je bil prav tako mlad kot njegov. Zasmejala sem se. Ne, nisem. Napol je bil nagnjen na stran in se s koleni dotikal mojih. Zdaj pa je planil po konci in se tako na hitro odmaknil od mene, da sem tam, kjer je bil, začutila hlad. Presenetilo me je. Ta leta ne pomenijo nič, sem rekla. Sploh jih nisem izkoristila. O svetu veš toliko kot jaz. Segla sem po njegovi roki. Odtegnil jo je. Kako lahko tako rečeš? Koliko pa si stara? 100 let? 200? Spet sem se skoraj zasmejala. Njegov vrat pa je bil tok in oči široko odprte. Med nama se je v ognju smodila riba. Tako malo sem mu povedala v svojem življenju. Kaj pa bi mu sploh lahko? Samo ene in iste krutosti, eno in isto posmehovanje. Tiste dni je bila mati še posebej slabe volje. Oče je postajal bolj navdušen nad damo kot nad njo. Strup, ki se je zaradi tega nabiral v njej, pa je zlila name. Kadar me je videla, se je namrdnila. Kirka je zabita kot kamen. Kirka ima manj pameti kot pusta zemlja. Kirka ima lase skuštrane kot pes. Če bom morala samo še enkrat slišati tisti njen počeni glas,
Zakaj je morala od vseh najinih otrok ostati prav ona? Nihče drug je noče. Če jo je oče slišal, tega ni pokazal. Samo pomikal je kamenčke sem in tja. V starih časih bi se objokanih lic odplazila v sobo. Odkar je prišel Glavk, pa je bilo, kot bi me napadale čebele brez žela. Oprosti, sem rekla. Samo neumna šala je bila. Nikoli ga nisem srečala, samo želela sem si. Nič se ne boj, enakih let sva. Počasi ga je to gost zapustila. Izpustil je sapo. Ha, je rekel, si predstavljaš, da bi bila takrat res živa? Pojedel je. Ostanke je vrgel galebom, potem pa jih je spodil, da so v krogih odleteli v nebo. Obrnil se je in se mi zarežal, v obrisu pred srebrnimi valovi in pod tuniko so se mu dvigala ramena. Ne glede na to, kolikokrat sem ga še videla kuriti ogenj, o stricu nisem več spregovorila. Nekega dne je Glavkova barka zamujala. Ni je zasidral, samo stopil je na palubo s togim in mrkim obrazom. Na licu, temnem kot nevihtni valovi, je imel podplutbo. Oče ga je udaril. O, utrip mi je poskočil, počivati moraš. Sedi k meni, pa ti prinesem vodo. Ne, je rekel in še nikoli nisem slišala, da bi imel tako oster glas. Niti danes, niti nikoli več. Oče pravi, da postopam in da je naš ulov slab. Stradali bomo in jaz sem kriv za to. Vseeno sedi in pusti, da pomagam, sem rekla. Ničesar ne moreš, je rekel. Sama si mi povedala, nobenih moči nimaš. Gledala sem, kako je odplul. Potem sem se divje obrnila in stekla v dedovo palačo. Šla sem skozi obokane hodnike v ženske sobane, kjer so ropotale statve in so žvenketale kupe in zapestnice na zapestjih, mimo najad, mimo gostujočih nerejit in drejat, k hrastovemu trinožniku na podiju, kjer je vladala moja stara mati. Ime ji je bilo Tetja, velika zavetnica svetovnih voda. Tako kot njen mož pa je bila rojena na začetku časa iz same matere zemlje. Halja se ji je kot moder tolmun nabirala ob nogah. Okoli vratu pa se je kot šal ovijala vodna kača. Pred sabo je imela zlate statve, na katerih je tkala. V obraz je bila stara, a ne uvela. Iz njene valujoče maternice je prišlo nešteto sinov in hčera. Njihove potomce pa so ji še vedno prinašali v blagoslov. Tudi sama sem nekoč pokleknila pred njo. S konicami mehkih prstov se mi je dotaknila čela. Dobrodošel, otrok. Zdaj sem znova pokleknila. Kirka sem, Persina hči. Pomagati mi moraš. Neki smrtnik potrebuje ribe iz morja. Jaz ga ne morem blagosloviti, ti pa lahko. Je plemenit, je vprašala. Po naravi, sem rekla. Po imetju je reven, a bogat v duhu in pogumu in bleščeč kakor zvezda. Kaj pa ti ta smrtnik ponuja v zameno? Ponuja? Odkimala je. Draga moja, vedno ti morajo nekaj ponuditi, pa če tudi nekaj malega. Pa če tudi ti samo zlijejo vino v studenec, sicer bodo pozneje pozabili biti hvaležni. Nimam studenca in ne potrebujem hvaležnosti. Prosim, če mi ne pomagaš, ga ne bom nikoli več videla. Pogledala me je in vzdihnila. Take prošnje je gotovo slišala že tisočkrat. To je skupno tako bogovom kot smrtnikom. Ko smo mladi, mislimo, da vsak občutek na svetu doživljamo prvi. Izpolnila ti bom željo in mu napolnila mreže.
v zameno pa mi prisezi, da ne boš legla z njim. Saj veš, da ti misli oče poiskati boljšo partijo od nekega ribiča. Prisežem, sem rekla. Drsel je čez valove in me glasno klical. Njegove besede so prihitevale druga drugo. Z mrežami se mu sploh ni bilo treba ukvarjati, je rekel. Ribe so mu kar same skakale na palubo, velike kot krave. Oče se je pomiril in plačali so dajatve, še dobro imetje za naslednje leto. Sklonjeno glavo je pokleknil pred mano. Hvala, boginja. Potegnila sem ga na noge. Ne kleči pred mano, to je naredila moja stara mati. Ne, prijel me je za roke, ti si bila. Ti si bila tista, ki jo je prepričala. Kirka, čudež, blagoslov mojega življenja, ti si me rešila. S toplimi lici se mi je prižel ob roke. Z ustnicami me je oplazil po prstih. Ko bi bil vsaj Bog, je dahnil, potem bi se ti lahko zahvalil, kot si zaslužiš. Pustila sem, da so mu kodri padli okrog mojega zapestja. Zaželela sem si, da bi bila prava boginja, tako da bi mu lahko dala kite na zlatem pladnju, on pa me ne bi nikoli izpustil. Vsak dan sva skupaj sedela in se pogovarjala. Bil je poln sanj. Upal je, da bo, ko bo starejši, imel lastno barko in lastno kočo namesto očetove. In pri meni bo zate vedno gorel ogenj, je rekel, če mi boš dovolila. Raje bi videla, da bi imel stol, sem rekla, da bi se lahko prišla pogovarjati s teboj. Zardel je, jaz pa tudi. Takrat sem tako malo vedela. Nikoli nisem postavala z bratranci in sestričnami, tistimi širokoplečimi bogovi in okretnimi nimfami, ki so govorili o ljubezni. Nikoli se nisem s kakim osvajalcem odplazila v samoten kotiček. Še zato, da bi rekla, kaj hočem, nisem vedela dovolj. Če bi se z roko dotaknila njegove, če bi upognila ustnice v poljub, kaj potem? Gledal me je. Obraz je imel kot pesek, na njem se je kazalo 100 vtisov. Tvoj oče, je rekel in malo zajecljal, ker je postal živčen vedno, ko je govoril o Heliju. Ti bo izbral moža? Da, sem rekla. Kakšnega moža pa? Mislila sem, da bom zajokala. Hotela sem se stisniti obenj in reči, da si želim, da bi bil to on, a je med nama stala prisega. Tako sem se prisilila, da sem povedala po resnici, da oče išče princa ali pa morda kralja, če je tujega rodu. Pogledal si je v roke. Seveda, je rekel, seveda, zelo te ima rad. Nisem ga popravila. Tistega večera sem odšla v očetove dvorane, mu pokleknila ob nogah in ga vprašala, ali je iz smrtnika mogoče narediti boga. Heli se je razdraženo namrščil nad damo. Saj veš, da ni, razen če imajo to že zapisano v zvezdah. Niti jaz ne morem spremeniti zakona o sojenic. Ničesar več nisem rekla. Misli so se mi nizale druga za drugo. Če bi Glavk ostal smrtnik, bi se postaral in če bi se postaral, bi umrl. In nekega dne bi prišla na tisto obalo, on pa ne. Prometej mi je povedal, a nisem razumela. Kakšna trapa sem bila, kakšna zabita tepka. V paniki sem stekla nazaj k stari materi. Tisti človek, sem rekla in skoraj bi se mi zaletelo. Umrl bo. Njen trinožnik je bil iz hrastovine, pregrnjen z najmehkejšo tkanino. Preja med njenimi prsti je bila zelena kot rečni kamni. Napenjala jo je na statve. O, vnukinja, je rekla, seveda bo, smrtnik je, takšni pač so. Ni pošteno, sem rekla, ne more biti. To sta dve različni stvari, je rekla stara mati.
Vse lesketajoče se najade so utihnile in se obrnile, da bi naj poslušale. Ustrajala sem. Pomagati mi moraš, sem rekla. Velika boginja ga ne bi vzela v svoje sobane in naredila večnega. Tega ne more noben bog. Ljubim ga, sem rekla. Mora biti kak način. Vzdihnila je. Veš, koliko nimf pred tabo je že upalo enako, a doživelo razočaranje. Za tiste nimfe me ni brigalo. Niso bile Helijeve hčire, ki so jih vzgajali ob zgodbah o razdejanju sveta. Pa ni kakšnega, saj ne vem, kako se reče, kakšnega načina, kakšnega dogovora s sojenicami, kakšne ukane, kakšne farmake. To besedo je uporabil Ajet, ko je govoril o rastlinah s čudodelnimi močmi, ki so pognale iz razlite krvi bogov. Morska kača pri babičinih nogah se je odvila in iz puščičastih ust splazila črn jezik. Babičin glas je bil nizek in jezen. O tem si drzneš govoriti? Nenadna sprememba me je presenetila. O čem? A je že vstajala in se pred mano vzravnavala v polni velikosti. Otrok, zate sem storila vse, kar se je dalo storiti, več pa se ne da. Pojdi od tod in naj te nikoli več ne slišim govoriti o tej podlosti. V glavi mi je brnelo. Usta sem imela razdražena, kot bi pila nezrelo vino. Odšla sem nazaj mimo zof, stolov, mimo kril šepetajočih, posmehujočih se najad. Samo zato, ker je hči sonca misli, da lahko sebi v korist obrne svet na glavo. Preveč sem bila divja, da bi čutila sram. Res je bilo. Da bi glavko stal ob meni, ne bi samo obrnila sveta na glavo, ampak bi ga razkosala, se žgala, zganjala vsako mogoče zlo. V misli pa se mi je najbolj vtisnilo to, kako je stara mati pogledala, ko sem izrekla tisto besedo, farmaka. To ni bil pogled, ki bi ga bila vajena pri bogovih. Sem pa videla glavka, ko je govoril o dajatvah in praznih mrežah in svojem očetu. Postajalo mi je jasno, kaj je strah. Kaj bi lahko prestrašilo Boga? Tudi ta odgovor mi je bil znan. Moč večja od njegove. Konec koncev sem se od matere le nekaj naučila. Lase sem si zvila v kodrce in si nadela najlepšo obleko, najbolj bleščeče sandale. Odšla sem na gostijo k očetu, kjer so bili zbrani vsi strici in so polegali po škrlatnih zofah. Natakala sem jim vino, jih smehljaje se gledala v oči in objemala okrog vratu. Stric Protej, sem rekla. Bil je tisti s tjulnjim mesom med zubmi. Hraber si in junaško si vodil vojsko. Bi mi povedal, kako in kje ste se bojevali? Stric Nerej, kaj pa ti? Gospodar morja si bil, preden te je tega oropal olimpijec Pozejdon. Neznansko rada bi slišala o veličastnih dejanjih našega rodu. Povej mi, kje je kri najbolj tekla? Iz njih sem izvlekla te zgodbe. Izvedela sem, kako se imenujejo številni kraji, oškropljeni s krvjo bogov in kje ležijo. In naposled sem izvedela za enega, ki ni bil daleč od glavkove obale. Branje zdaj predajam Juliji. Živjo, sem Julija in bom prebrala peto poglavje iz knjige Kirka. Pridi, sem rekla. Bilo je opoldne in vroče. Zemlja se nama je drobila pod nogami. Zelo blizu je. Popoln kraj, kjer lahko zaspiš in si spočiješ utrujene kosti. Čemerno je sledil. Kadar je bilo sonce visoko, je bil vedno nejevoljen. Nerad sem tako daleč od barke. S tvojo barko se ne bo zgodilo nič, obljubim. Glej, tukaj sva. Ni bilo vredno hoditi sem zaradi teh rož? Prelepe so, čisto rahlo rumenkaste in zvončaste. Zvabila sem ga med gomilo rož. Prinesla sem vodo in košaro s hrano.
Zavedala sem se očetovega očesa nad nama. Če bi se ozrl k nama, sem hotela dajati vtisko, da imava piknik. Nisem bila prepričana, kaj mu je morda rekla stara mati. Postregla sem glavko in ga gledala, kako je. Kakšen bi bil videti kot bog, sem se spraševala. Nedaleč proč je rasel gost, ker je bila senca dovolj gosta, da bi se lahko skrila pred očetovimi očmi. Ko se bo spremenil, ga bom zvlekla sem in mu pokazala, da naj jo moja prisega več ne obvezuje. Na tla sem položila blazino. Lezi, sem rekla, zaspi. Ne bi bilo lepo zaspati? Glava me boli, je negodoval in sonce mi sije v oči. Odmaknila sem mu lase s čela in se premaknila, tako da sem zakrila sonce. Takrat je vzdihnil. Vedno je bil utrujen in v trenutku so se mu oči začele zapirati. Premaknila sem rože, tako da so ležale ob njem. Zdaj, sem pomislila, zdaj. Spal je naprej, kot sem ga že stokrat videla spati. Kadar sem sanjarila v tem trenutku, se je spremenil že ob samem dotiku rož. Njihova nesmrtna kri mu je stekla v žile in ostal je kot bog. Me prijel za roke in rekel, zdaj pa se ti lahko zahvalim tako, kot si zaslužiš. Znova sem potresla rože. Nekaj sem jih utrgala in mu jih spustila na prsi. Dahnila sem, da bi nanj zaneslo von in cvetni prah. Spremeni se, sem zašepetala. Postati mora bog, spremeni se. Spal je. Rože so mlahavo visele okrog naju, vele in krhke, kot veščina krila. V želodec mi je silila kislina. Morda pa nisem našla pravih, sem si rekla. Prej bi morala priti preveriti, da sem bila preveč neočakana. Vstala sem in odšla po pobočju, iščoč šop kričeče rdečih cvetov, iz katerih že na pogled mezi moč. Našla pa sem le navadne cvetice, ki rasejo na vsakem hribu. Zgrudila sem se poleg glavka in zajokala. Solze biti na jacke krvi lahko tečejo večno in zdelo se mi je, da bi potrebovala celo večnost, da bi izpovedala vso bridkost. Spodletelo mi je. Ajec se je motil, nobenih rastlin moči ni bilo, glavk pa bo zame za vse le izgubljen, se bo njegova mila, minljiva lepota usahnila v zemljo. Nad glavo je oče drsel po svoji poti. Tiste nežne trapaste rože so na steblih poplesavale okrog naju. Sovražila sem jih. Zgrabila sem jih prgišče in jih iztrgala s koreninami v red. Potrgala sem cvetne lističe. Stebla sem raztrgala na kosce. Vlažne nitke so se mi lepila na roke. Mleček pa mi je mezel po rokah. Dvigal se je surov in divji von, kiselkast, kot staro vino. Z lepljivimi in razgretimi rokami sem odtrgala še eno prgišče. V šesih mi je temno brenčalo, kot bi bila v panju. Težko je opisati, kaj se je zgodilo potem. Globoko v krvi se mi je prebudilo spoznanje. Zašepetalo je. Moč teh rož tiči v njihovem mlečku, ki lahko vsako bitje preobrazi v to, kar je v resnici. Nisem se spraševala. Sonce je takrat že odšlo za obzorje. Glavk je v sanjih razprl ustnice, jaz pa sem naden dvignila prgišče rož in jih stisnila. Na njih se je nabral mleček. Kapljico za kapljico sem spuščala v usta. Ena mu je pristala na ustnicah in dregnila sem jo s prstom, da mu je zdrsnila na jezik. Zakašljal je. Tvoj pravi jaz, sem mu rekla. Naj se zgodi. Počepnila sem z drugim prgiščem v roki. Če bi bilo treba, bi van stisnila vse polje. A že ob misli na to, mu je kožo prešla senca. Temnela je pred mojimi očmi. Iz rjave se je spremenila v škarlatno in se širila kot modrica, dokler se mu ni celo telo obarvalo v najizrazitejši odtenek morsko modre. Začele so mu nabrikati roke, pa noge, pa ramena. Iz brade so se mu začele prebijati dlake, dolge in bakreno zelene. Videla sem, kako se mu na prsih delajo mehurčki tam, kjer je imel razpeto tuniko. Strmela sem. Bili so vitičnjaki. Glavk, sem zašepetala. Njegova roka je bila pod mojimi prsti čudna, trda in debela in malce hladna. Stresla sem ga za njo. Zbudi se!
Odprl je oči. Med prvim vdihom se ni premaknil. Potem je skočil na noge, se dvignil nad me kot nevihta, kot morski bog, kar je od nekdaj bil. Kirka je vzkliknil, spremenil sem se. Ni bilo časa, da bi šla v gost. Ni bilo časa, da bi ga na mahu pritegnila k sebi. Od nove moči je bil ves podivjan, kot bik je zaprhal pomladni zrak. Glej, je rekel in iztegnil roke. Nobenih kras, nobenih prazgotin. Pa tudi utrujen nisem. Prvič v življenju nisem utrujen. Ves ocean bi lahko preplaval. Rad bi se videl, kakšen sem. Kot bog, sem rekla. Skrabil me je za nadlakti in me zavrtel. Na modrem obrazu pa so se mu bleščali beli zobje. Potem je obstal, ker ga je obšla nova misel. Zdaj grem lahko s tabo. Lahko grem v dvorane bogov, me boš peljala tja. Nisem mu mogla odreči. Odpeljala sem ga k stari materi. Roke so mi malce drhtele, a sem imela laži že pripravljene. Na livadi je zaspal in se prebudil takšen. Morda je bila moja želja, da bi ga naredila nesmrtnega, nekakšna prerogba. Otrokom mojega očeta se je to že dogajalo. Komaj me je poslušala. Ničesar ni posumila. Nihče ni nikoli posumil vame. Brat, je vzkliknila in ga objela. Novo pečeni brat. To so storile sojenice. Tukaj si dobrodošel, dokler si ne najdeš lastne palače. Nič več nisem hodila po obali. Z bogom Glavkom sem vsak dan preživela v dvoranah. Sedela sva na bregovih mračne reke starega očeta in predstavila sem ga vsem tetam in stricam in sestričnam in bratrancam, naštevala nimfo za nimfo, čeprav bi predtem rekla, da ne vem, kako jim je ime. One pa so se prerivale okrog njega in glasno zahtevale zgodbo o njegovi čudežni preobrazbi. Dobro zgodbo jim je napletel. Kako je bil zlovoljen, kako je kot skala nanj padla utrujenost, potem pa ga je neka sila, ki so mu jo poslale same sojenice, dvignila kot kipeči valovi. Pred njimi je razgalil svoje modre prsi, prepredene z božanskimi mišicami in jim ponujal roke, gladke kot od morja zglajene školjke. Glejte, kako sem postal to, kar bi že od nekdaj moral biti. V tistih trenutkih sem ljubila njegov obraz. Žareč od moči in veselja. Prsi so se mi dvigale skupaj z njegovimi. Hrepenila sem potem, da bi mu povedala, da sem mu ta dar dala jaz. Ker pa sem videla, s kakšnim veseljem je verjel, da je božanstvo postal samo od sebe, mu tega nisem hotela vzeti. Še vedno sem sanjarila o tem, da bi legla z njim v tistih temnih gozdovih, a sem začela razmišljati dlje, si govoriti nove besede. Poroka. Mož. Pridi, sem mu rekla. Spoznati moraš mojega očeta in starega očeta. Obleke sem mu izbrala sama, v barvah, ki so mu kar najlepše poudarile kožo. Opozorila sem ga, kakšne izraze vljudnosti pričakujete od njega. Stala zadaj in gledala, ko jih je izrekal. Dobro je opravil in pohvalila sta ga. Odpeljala sta ga k Nereju, staremu titanskemu bogu morja, ta ga je predstavil Pozejdanu, svojemu novemu gospodarju. Skupaj so mu pomagali urediti podvodno palačo, okrašeno z zlatom in zakladi, ki so jih pogoltnile valovi. Vsak dan sem odhajala tja. Slanica me je pekla po koži, on pa je imel pogosto preveč dela z občudujočimi gosti, da bi mi namenil kaj več kot bežen nasmešek, a mi ni bilo mar. Zdaj sva imela časa, kolikor sva ga potrebovala. V užitek mi je bilo sedeti ob tistih srebrnih mizah in gledati, kako se nimfe in bogovi pulijo za njegovo pozornost. Včasih bi ga zasmehovali in mu govorili čistilec rib. Zdaj so ga prosejačili za zgodbe o časih, ko je bil še smrtnik. Zgodbe so postajale vse bolj napihnjene. Mati skrivenčena kot vešča, oče, ki ga je tepel vsak dan. Sopli so in se z rokami grabili za srce. Že v redu, je rekel. Poslal sem val, da je očetu razbil čoln in od šoka je umrl. Mater sem blagoslovil. Novega moža ima in sužnjo, ki ji pomaga pri pranju. Zgradila mi je oltar in z njega se že kadi. V moji vasi upajo, da jim bom poslal dobro plimo. Pa jo boš?
Nimfa, ki je spregovorila, je staknila roke pod brado. Bila je ena tistih, s katerimi sta se moja sestra in Persis najraje družila. Okrogel obraz se ji je svetil od zlobe, a zdaj, ko je govorila z Glavkom, je bila celo ona spremenjena. Odprta, zrela kot hruška. Bomo videli, je rekel, kaj mi bodo ponudili. Včasih, ko je bil zelo vesel, so se mu stopala spremenila v otepajoč rep. In zdaj je bilo tako. Gledala sem, kako je pometal po marmornatih tleh in se rahlo, sivkasto svetlikal v bledo mavričastih luskah. Je tvoj oče res mrtev, sem rekla, ko so odšli. Seveda, to si je zaslužil zaradi bogoskrunstva. Loščil je novi trizob, darilo samega Pozejdona. Čez dan je polegal po zofah in pil iz kup velikih kot njegova glava. Smejal se je tako kot moji strici z odprtimi usti in doneče. Ni bil le kakšen zanikrn gospodar Rakovic, ampak eden večjih morskih bogov, ki bi lahko k sebi poklical kite, če bi hotel. Reševal ladje z grebenov in pletvin, dvigal splave ali mornarje iz pogumnih valov. Tista nimfa z okroglim obrazom, je rekel, tista lepa, kako ji je ime? V mislih sem odplavala. Predstavljala sem si, kako bi me lahko zaprosil za roko. Na plaži, sem pomislila, na tisti obali, kjer sva se prvič uzrla. Misliš Skilo? Da, Skilo, je rekel. Giblje se kot voda, ni res. Srebrna kot tekoč potok. Dvignil je pogled in se srečal z mojim. Kirka, še nikoli nisem bil tako srečen. Vrnila sem mu na smeh. Videla sem samo, da fant, ki ga ljubim, naposled žari. Vsaka čast, ki so mu jo namenili, vsak oltar zgrajen v njegovem imenu, vsak občudovalec, ki se ignete okrog njega, vse se mi je zdelo kot dar meni. Vse je bil moj. Tisto nimfo Skilo sem začela videvati vse povsod. Zdaj se je smejala, kaki Glavkovi norči, zdaj si je polagala roko na vrat in stresala z lasmi. Zelo lepa je bila, to je bilo res. Ena dragulja v naših dvoran. Rečni bogovi in nimfe so vzdihovali za njo in rada je z enim pogledom zbudila upanje in ga z naslednjim razblinila. Kadar se je premikala, je pritajeno zvončkljala od tisočih darov, s katerimi so jo obkladali. S koralnimi zapestnicami, nizi biserov okrog vratu. Sedla je poleg mene in mi kazala drugega za drugim. Krasno, sem rekla, a sem jih komaj pogledala. Na naslednji gostiji pa se je spet pojavila. In količina njenih draguljev se je podvojila, potrojila. Toliko jih je bilo, da bi od njih potonil ribiški čoln. Mislim, da je bila že besna, ker tako dolgo nisem razumela. Takrat mi je bisere, velike kot jabolka, že molila v obraz. Niso nekaj najbolj čudežnega, kar si kdaj videla. V resnici sem se začela spraševati, ali je zaljubljena vame. Zelo lepi so, sem medlo rekla. Končno je morala zgrabiti bika za roge in povedati naravnost. Glavk pravi, da bo iz morja pobral vse do zadnjega, če mi bo s tem ustregel. Bili smo v okeanovi dvorani, kjer je bil zrak osladen od kadila. Zdrznila sem se. Od Glavka so? O, kakšna radost se je razlila po obrazu. Čisto vsi. Torej, nisi slišala? Mislila sem, da boš prva vedela, ko pa sta si tako blizu. Ampak morda nista tako dobra prijatelja, kot si misliš. Čakala je in me gledala. Zavedala sem se tudi drugih obrazov, ki so vznemirjeno zadrževali dih. V naših dvoranah so bili taki prepiri dragocenejši od zlata. Nasmehnila se je. Glavko me je prosil za roko. Nisem se še odločila, kaj bom rekla. Kaj bi mi svetovala, Kirka? Naj ga vzamem, takole modrokožnega in tlavutastega. Najade so se zasmejale kot tisoč pluskajočih vodnjakov. Zbežala sem, da ne bi videla mojih solz in si jih nadela kot še eno trofejo. Oče je bil z mojim rečnim stricem Ahelojem in namrščil se je, ko sem ga prekinila. Kaj? Rada bi se poročila z Glavkom. Mi boš dovolil? Zasmejal se je. Z Glavkom? Ta je že izbral in mislim, da ne tebe. Prestrelil me je šok.
Nisem se ustavila, da bi si počesala lase ali se preoblekla. Zdelo se je, kot da vsak trenutek izgubim kapljo krvi. Stekla sem v Glavkovo palačo. Bil je v dvorani nekega drugega boga, zato sem trepajoč čakala med njegovimi prevrnjenimi kupami, med blazinami, prepojenimi z vinom, ki so stale od zadnje gostije. Naposled je le prišel. Tlesknil je z roko in reda več ni bilo, tla so se znova svetila. Kirka, je rekel, ko me je zagledal. Samo to. Kot bi rekel, na primer, noga. Se misliš poročiti s Kilo? Gledala sem, kako mu je čez obraz šinila svetloba. Kaj ni najpopolnejše bitje, kar si jih kdaj videla? Gležnje ima tako drobne in krhke kot najnežnejša srna v gozdu. Rečni bogovi so besni, ker me imajo raje. In slišim, da je celo Apolon ljubosumen. Takrat mi je postalo žal, ker nisem uporabila zvijač z lasmi in očmi in ustnicami, ki jih je zmožen ves moj rod. Glavk, sem rekla. Lepa je, to že, a si te ne zasluži. Okrutna je in ne ljubite tako, kot bi te lahko kdo drug. Kako to misliš? Mrščil se je, kot da se ne spomni dobro mojega obraza. Skušala sem se spomniti, kaj bi storila moja sestra. Stopila sem k njemu in mu s prsti zdrsnila pod nadlakti. Mislim, poznam nekoga, ki bi te ljubil bolj. Koga? Je rekel. A videla sem, da mu postaje jasno. Dvignil je roke, kot da me hoče odgnati. On, ki je bil mogočen bog. Kot sestra si mi, je rekel. Še več bi bila, sem rekla, vse bi bila. Pritisnila sem ustnice na njegove. Odrinil me je od sebe. Obraz mu je otrpnil, napol od jeza, napol od nekakšnega strahu. Videti je bil skoraj kot včasih. Ljubim te, že odkar sem te prvič videla pluti, sem rekla. Skila se posmehuje tvojim škrgam in zeleni bradi, jaz pa sem te cenila že, ko si imel na rokah ribji drob in si jokal zaradi očetove krutosti, pomagala sem ti, ko ne. Z roko je zarezal po zraku. Ne bom mislil na tiste dni. Vsako uro me je čakala kakšna nova rana, kakšna nova bolečina. Vselej sem bil utrujen, vselej obremenjen in šibek. Zdaj hodim na posvete s tvojim očetom. Ni mi treba prosjačiti za vsako drobtinico. Nimfe se pulijo zame, jaz pa lahko izberem najboljšo med njimi. In to je Skila. Besede so bolele kot kamni, a nisem mislila prav zlahka odnehati. Zate sem lahko najboljša, sem rekla. Lahko ti ustrežem, prisežem. Zvestejše od mene ne boš našel, vse bom storila. Mislim, da me je imel malce rad. Kaj ti še preden sem lahko izrekla 1000 ponižujočih stvari, ki sem jih nosila v srcu, vse nakopičene dokaze strasti, dejanja klečeplazne vdanosti, sem začutila, kako me je zajela njegova moč. In kakor je prej s tleskom pospravil blazine, me je zdaj poslal z moje sobane. Ležala sem na zemlji in jokala. Zaradi tistih rož je postal to, kar je v resnici, torej moder, plavutast in ne moj. Mislila sem, da bom umrla od tolikšne bolečine, ki ni bila kot otopelost, ki jo je za sabo pustil ajet, ampak ostra in silovita, kot bi mi prsi razparalo rezilo. Seveda pa nisem mogla umreti. Živela bom naprej, od enega pekočega trenutka do drugega. Zaradi te bolečine so bitja moje vrste raje iz kamna ali lesa, kot pa iz mesa. Prelepa Skila, Skila ljubka kot srnica, Skila z gadjim srcem. Zakaj je to storila? Ni bila ljubezen, saj sem v njenih očeh videla posmeh, ko je govorila o njegovih plavutih. Morda je bilo krivo to, da je imela rada moja sestra in brata, ki sta me omalovaževala. Morda je bilo krivo to, da je bil njen oče nič vredna reka, mati pa morska nimfa z obrazom morskega psa. In všeči je bilo, da je lahko nekaj vzela hčeri sonca. Vseeno je bilo. Vedela sem le, da jo sovražim. Bila je pač kot vsaka trapa, ki je ljubila nekoga, ta pa drugo. Mislila sem,
ko je le ne bi bilo, pa bi bilo vse drugače. Odšla sem iz očetovih dvoran. Bil je čas med sončnim zahodom in vzhodom moje blede tete. Nihče me ni mogel videti. Nabrala sem rože, ki iz nekoga naredijo to, kar je v resnici, in jih prinesla v zalivček, kjer se je menda vsak dan kopala skila. Polomila sem jim stebla in jih ob beli mleček kapljo za kapljo iztisnila v vodo. Zdaj več ne bo mogla skriti svoje strupenjaške zlobe in razkrila se bo njena grdota. Dobila bo goste obrvi, lasje bodo izgubili lesk, nos pa se ji bo podaljšal in postal podoben rivcu. Po dvoranah bo odmevalo od njenih pobesnelih krikov in veliki bogovi me bodo prišli prebičat, jaz pa jih bom z veseljem sprejela. Se bom z vsakim udarcem glavku samo še bolj dokazala, kako ga ljubim. Branje predajam Moniki. Živjo, sem Monika in prebrala bom 6. poglavje iz romana Kirka. Tistega večera furije niso prišle pome, tudi naslednje jutro in ves popoldan jih ni bilo. Ob mraku sem poiskala mater pred njenim ogledalom. Kje je oče? Naravno s hokeanu je šel, tam imajo gostijo. Zavihala je nos in utaknila rožnat jezik med zobe. Noge imaš umazane, si jih ne moreš se umiti. Nisem jih umila, niti trenutka več nisem hotela čakati. Kaj, če je skila na banketu, kjer poležava glavko v naročju? Kaj, če sta se že poročila? Kaj, če mleček ni deloval? Zdaj je čudno, če se spomnim, kako me je skrbelo. Dvorane so bile še bolj natrpane kot ponavadi, v njih je smrdelo po rožnem olju, za katero je vsaka nimfa trdila, da v njem tiči njen posebni čar. Očeta nisem videla, je pa bila tam teta Selena. Stala je sredi gruče na vzgor obrnjenih obrazov, kot ptice med mladiči, ki čakajo, da jim bo porinila hrano v kljun. Razumeti morate, pogledat sem šla samo zato, ker je bila voda tako razburkana. Mislila sem, da gre morda za kakšno srečanje, saj veste, kakšna je skila. Čutila sem, da mi je v prsih zastal dih. Sestrične so se pritajeno hihitale in obstreljevale s pogledi. Kakorkoli že bo, sem pomislila, ničesar ne pokaži. Je pa zelo čudno čofotala, kot kaka utapljajoča se mačka. Potem pa, saj sploh ne morem povedati. Pritisnila si je srebrnkasto roko na usta. Gib je bil ljubek, vse na teti je bilo ljubko. Njen mož je bil prelep pastir, zaklet v večni sen, med katerim je sanjal o njej. Noga, je rekla, ostudna noga, kot pri lignju, brez kosti in prekrita sluzjo, šinila je iz trebuha in potem je poleg nje šinila še ena in še, dokler jih ni z nje viselo 12. Prsti so me rahlo pekli tam, kjer je na nje prišel mleček. To je bil šele začetek, je rekla Selena. Poskakovala je in ramena so se ji krivila, kožo je dobila sivo, vrat pa se ji je začel daljšati. Iz njega je pognalo 5 novih glav in vsak je bilo polno štrlečih zob. Sestrične so zajele sapo, a se je slišalo pridušeno kot valovi nekje v daljavi. Nemogoče se mi je zdelo predstavljati si grozo, ki jo je opisovala Selena. Si dopovedati, jaz sem to storila. Vse skozi pa je tulila in rovela, lajala kot podivjan trop psov. Olajšanje mi je bilo, ko se je končno potopila v valove. Ko sem stiskala rože v skilin zalivček, se nisem spraševala, kako bodo to sprijeli moji sorodniki, ki so bili skilini bratje in sestre in teti in ljubimci. Če bi pomislila na to, bi rekla, da je skila njihova ljubljenka in da bodo, ko pridejo furije pome, najglasneje upili, da hočejo videti mojo kri. Ko pa sem se zdaj ozrla okrog sebe, sem videla samo obraze, sijoče kot nabrušena rezila. Oklepali so se drug drugega in vriskali. Ko bi vsaj videla, si predstavljaš. Še enkrat povej, je zavpil eden od stricev, bratrance in sestrične pa so pritrdilno vzkliknili. Teta se je nasmehnila. Ustnice je upognila v pol mesec, ki je bil tako dona na njemu. Znova je vse povedala, o nogah, vratovih, zobeh.
Glasovi bratrancev in sestričen so se uspeli do stropa. Saj veš, da se je valjala s polovico vseh, ki so v dvorani. Vesel sem, ker se je nikoli nisem dal. Nad vse se je dvignil glas nekega rečnega boga. Seveda, Laja, vedno je bila psica. Vreščeč krohot me je kljuval ušesa. Videla sem, kako je rečni bog, ki je prisegal, da jo bo prevzel glavku, jokal od smeha. Skilina sestra se je pretvarjala, da tuli kot pes. Poslušati so prišli celo moji stari starši, ki so se smehljali ob robu množice. Okean je rekel, teti na uho. Nisem ga slišala. Sem ga pa gledala že polovico večnosti, tako da sem vedela, kako premika ustnice. Dobro, da smo se rešili. Poleg mene je jedan od stricev vpil. Še enkrat povej. Takrat je teta le zavila z biserovinastimi očmi. Vonjal je po lignih, sploh pa je bil čas gostije mimo. Bogovi so odbledeli na zofe. Polnile so se čaše, krožila je ambrozija. Ustnice so jim pordele od vina, obrazi so jim sijali kot draguli. Njihov smeh je prasketal okrog mene. Poznam ta naelektreni užitek, sem pomislila. Videla sem ga že v neki drugi temni dvorani. Vrata so se odprla in vstopil je glavk s trizobom v roki. Lase je imel bolj zelene kot kdaj prej, bohotne kot levja griva. Videla sem, kako je sestrična v očeh zaigralo veselje, slišala, kako so zasikale od znemirjenja. Znova se je obetala zabava. Povedale mu bodo, kako se je njegova ljuba preobrazila, gledale, kako se mu bo spremenil izraz in se smejale temu, kar bo sledilo. Še preden pa so sploh lahko kaj rekle, je proti njemu zakorakal oče in ga potegnil stran. Sestrične so se poparjeno naslonile v znak. Heli, ta zgagar jim je pokvaril zabavo. Vseeno pa bo Persa ali pa Selena pozneje že izvabila iz njega, kar je treba. Dvignile so kupe in se spet prepustile užitkom. Šla sem za glavkom. Ne vem, kako sem si drznila, razen da mi je misli v celoti napolnila siva voda kot nemirni valovi. Stala sem pred sobo, kamor ga je odvlekel oče. Slišala sem glavkov nizek glas. Se je ne da spremeniti nazaj. Vsi, ki so božanskega rodu, poznajo odgovor že v plenicah. Ne, je rekel oče. Noben bog ne more izničiti tega, kar storijo sojenice ali kak drug bog. A v teh dvoranah je še tisoč lepotic, ena bolj godna od druge. Raje se ozri po njih. Čakala sem. Še vedno sem upala, da bo glavk pomislil name, v hipu bi se poročila z njim. Upala pa sem še na nekaj, česar še prejšnji dan ne bi verjela, da bo izjokal sleherno kapljo soli, da se skila vrne, da se je bo kričevito oklepal kot edine prave ljubezni. Razumem, je rekel glavk. Škoda, a kot praviš so še druge. Razlegel se je pritajen kovinski zven, s prsti je potegnil po roglih trizoba. Narejeva najmlajša je lepa, je rekel. Kako ji je ime? Tetida. Oče je tlesnil z jezikom. Preveč zasoljena za moj okus. No, je rekel glavk. Hvala za imeniten nasvet. Razmislil bom o tem. Šla sta naravnost mimo mene. Oče je zasedal zlat prostor poleg starega očeta. Glavk se je napotil k škrlatnim zofam. Ob besedah nekega rečnega boga je dvignil pogled in se zasmejal. To je moj zadnji spomin na njegov obraz, na zobe, ki se v svetlobi bakel svetijo kot biseri, na modro obarveno kožo. V naslednjih letih je zares upošteval očetov nasvet. Ležal je s tisoč nimfami in zaplodil otroke z zelenimi lasmi in repi, ki so jih ribiči imeli zelo radi, saj so jim pogosto napolnili mreže. Včasih sem jih videla, ko so pa skokovali kot delfini na najvišjih grebenih. Nikoli niso prišli k obali. Črna reka je drsela mimo bregov. Blede rože so kimale na steblih. Za vse skupaj sem bila slepa. Moji upi so odmerali drug za drugim. Z glavkom si ne bom delila večnosti. Ne bova se poročila. Nikoli ne bova ležala tam v gozdovih. Njegova ljubezen do mene je utonila in izginila. Nimfe in bogovi so pluli mimo in njihovo klepetanje je zanašalo po dišečem. Z baklami razsvetljenem zraku. Čeprav so imeli obraze enake kot vedno, živahne in žareče, so se mi nenadoma zazdeli tuji. Ogrlice so jim klopotale glasno kot ptiči kluni, rdeča usta pa so v smehu široko raztegovali.
Nekje med njimi se je smejal Glavk, a v vrvežu nisem razbrala njegovega glasu. Ni treba, da so vsi bogovi enaki. Obraz me je začelo peči. Ni me ravno bolelo, me je pa brez konca skelelo. S prsti sem pritisnila na lica. Kako dolgo že nisem pomislila na Prometeja. Zdaj je pred mano ostala njegova podoba, razparan hrbet in negiben obraz, temne oči, s katerimi je zajel vse. Prometej ni kričal, ko so padali udarci, čeprav je bil tako oblit skrbjo, da je bilo videti kot kip potopljen v zlato. Bogovi pa so vse skozi gledali, pozorni kot lekaj. Če bi jim furija ponudila bič, bi ga sprejeli z največjim užitkom. Nisem bila kot oni. Nisi, glas je bil stričev, zvonek in globok. Potem pa le pomisli, Kirka, česa ne bi naredili. Očetov prestol je bil ovešen s kožami popolnoma črnih jagnjet. Pokleknila sem poleg njihovih opletajočih vratov. Oče, sem rekla, jaz sem iz Kirke naredila pošast. Vse naokrog so potihnili glasovi. Ne morem reči, ali so me pogledali z najbolj oddaljenih zof, ali me je gledal Glavk, so me pa strici, ki sem jih iztrgala iz dremavega pogovora. Začutila sem oster zvonek veselja. Prvič v življenju sem hotela, da me gledajo. Uporabila sem strašno farmako, da sem iz Glavka naredila boga, potem pa sem spremenila skilo. Ljubosumna sem bila, ker jo je ljubil in hotela sem jo pogršati. Ravnala sem sebično, z grenkobo v srcu in nosila bom posledice. Farmaka, je rekel oče. Da, rumene rože, ki rasejo iz prelite Kronosove krvi, in bitja spremenijo v to, kar so v resnici. 100 rož sem izkopala in jih vrgla v zaliv. Pričakovala sem, da bodo prinesli bič, poklicali furjo, da bom končala poleg strica na skali. Oče pa si je le napolnil kupo. Vse ni pomembno. Tiste rože v sebi več nimajo nobene moči. Zeusom sva poskrbela za to. Strmela sem vanj. Oče, storila sem to. Z lastnimi rokami sem jim polomila stebla in z njihovim mlečkom namazala Glavka po usnicah, tako da se je spremenil. Videnje se je imela, kar je pri mojih otrocih pogosto. Glas je imel monoton, trd kot kamnita stena. Glavkova usoda je bila, da se v tistem trenutku spremeni. Rože niso storile ničesar. Ne, sem skušala reči, a ni premolknil. Dvignil je glas, da bi me preglasil. Pomisli, hči, če bi se dalo smrtnike tako zlahka spremeniti v bogove, jih ne bi svojemu ljubljencu dala vsaka boginja. In ali se ne bi polnim spremenilo v pošasti? Nisi prvo ljubosumno dekle v teh dvoranah. Strici so se začeli smejati. Edina sem, ki ve, kje so tiste rože. Seveda nisi, je rekel stric Protej. To si izvedela od mene. Misliš, da bi ti povedal, če bi mislil, da lahko narediš škodo? In če bi bilo v tistih rožah toliko moči, je rekel Nerej, bi se spremenile tudi moje ribe iz Kilinega zalivčka. Tako pa je z njimi vse v redu. V obraz sem bila vsa zardela. Ne, utresla sem se Nerejeve roke prekrite z morsko travo. Spremenila sem skilo in zdaj moram nase vzeti kazen. Hči, zdaj pa zganjaš cirkus. Besede so zarezale po zraku. Če bi svet res imel moč, o kateri govoriš, misliš, da bi jo odkril nekdo kot si ti? Pritajen smeh za mojim hrbtom, odkrit posmeh na obrazih stricev, predvsem pa očetov glas, ki je te besede izgovoril, kot bi odmetaval smeti. Nekdo kot si ti. Če bi se mi to zgodilo kadarkoli vseh letih življenja, bi se zvila v klopčič in jokala. Tistega dne pa je bil njegov posmeh kot iskra, ki pade na suho dračje. Odprla sem usta. Motiš se, sem rekla. Nagnil se je v stran, da bi nekaj pripomnil dedu, zdaj pa je njegov pogled švignil nazaj k meni. Obraz mu je žarel. Kaj si rekla? Rekla sem, da imajo tiste rastline moč. Koža mu je belo zasijala, belo kot srčika ognja, kot najčistejši, najbolj razbeljen premog. Čeprav je stal, se je še naprej dvigal, kot da bo predrl strop, zemljino skorjo, kot da ne bo odnehal, dokler ne bo postrgal zvest. Potem pa je prišla vročina, me preplavila zvokom hrumečih valov, me žgala po koži, mi strgala dih iz prsi. Hlastnila sem, a zraka ni bilo, vsega je pobral. Ugovarjati si me drzneš, ti, ki ne znaš prižgati enega samega plamenčka ali priklicati ene same kapljice vode, najslabša med mojimi otroki, obledela in pokvarjena, ki je niti z denarjem ne morem dobiti moža.
Že od rojstva te pomilujem in ti popuščam, vseeno pa si postala neubogljiva in prevzetna. Naj te še bolj sovražim. Še trenutek in stopile bi se skale, vse moje vodne sorodnike pa bi sušilo do kosti. Na telesu so se mi naredili mehuri in popokali kot peščeno sadje. Glas v grlu mi je upadel in zgorel v pepel. Bolečina je bila taka, da si je sploh nisem mogla predstavljati, žgoča agonija, ki je požrla sleherno misel. Padla sem očetu pred noge. Oče, sem zakrakala, odpusti mi, v svojem prepričanju sem se motila. Vročina je počasi popustila. Obležala sem na mozaičnih tleh, kjer so bile upodobljene ribe in škarlatni sadeži. Oči sem imela na pol slepe. Roke sem imela kot stopljene kremplje. Rečni bogovi so odkimavali, kar se je slišalo kot voda, ki udarja ob skale. Heli, imaš pa res čudne otroke. Oče je vzdihnil. Persa je kriva. Pred njenimi so bili vsi v redu. Nisem se premaknila. Ure so minevale in nihče me ni pogledal ali izrekel mojega imena. Govorili so o svojih zadevah, o tem, kako dobra sta vino in hrana. Bakle so ugasnile in zofe so se izpraznile. Oče je vstal in stopil čez me. Nežna sapica, ki se je dvignila ob tem, mi je zarezala v kožo kot nož. Mislila sem, da mi bo stara mati naklonila blago besedo, prinesla mažo, ki mi bo ohladila opekline, a je odšla v posteljo. Morda pa bodo po me poslali stražarje, sem pomislila. A zakaj bi jih? Svetu sploh nisem bila nevarna. Valovi bolečine so bili mrzli in potem vroči in potem spet mrzli. Tresla sem se in ure so minevale. Ude sem imela razbolele in počrnele, hrbet mehurjast od ran. Bala sem se dotakniti obraza. Kmalu se bo zdanilo in vse sorostvo se bo zgrnilo k zajtrku in klepetalo o zabavnih rečeh, ki ga čakajo čez dan. Šobili se bodo, ko bodo šli mimo mene, ležeče na tleh. Polagoma sem se spravila na noge. Misel na vrnitev v očetove dvorane me je v grlu žgala kot razbeljen premog. Nisem mogla domov. Na svetu sem poznala le še en kraj. Tiste gozdove, o katerih sem tako pogosto sanjala. Gosta senca me bo skrila, mahovnata tla pa bodo mehka pod mojo uničeno kožo. Priklicala sem si to podobo pred oči in odčepala proti njej. Slani zrak na obali me je po ožganem grlu pekel kot igle, opekline pa so se mi oglasile ob vsakem dotiku vetra. Končno sem začutila, da se je čez me poveznila senca in se na mahu zvila v klopčič. Prej malo deževalo in prijalo se je priviti ob vlažno zemljo. Toliko krat sem si predstavljala, da tu ležim z glavkom, a če je za temi izgubljenimi sanjami v meni še ostalo kaj sol, so se zdaj izsušile. Zaprla sem oči in lebdela med udarci in kriki bolečine. Počasi je moja neupogljiva božanska narava prevladala. Dihanje je postalo lažje, oči so se mi zbistrile, roke in noge so me še vedno bolele, a ko sem jih pogladila s prsti, sem se namesto ožganin dotaknila kože. Sonce je žareče zašlo za drevesi. Prišla je noč in z njo zvezde. Bila je noč brez lune, čas, ko gre teta Selena k sanjajočemu možu. Mislim, da mi je to vlilo dovolj moči, da sem ustala, saj nisem prenesla misli na to, da bi jim poročala. Ta trapa jih je dejansko šla gledat, kot bi se še vedno verjela, da učinkujejo. Nočni zrak me je ščemel po koži. Trava je bila suha, v vročini visokega poletja je polegla. Našla sem tisti hrib in se še paje uspela nanj. V svetlobi zvezd so bile rože videti majhne, osivele in ošibele. Utrgala sem steblo in ga podržala v roki. Lahavo je ležalo, saj se mu je mleček posušil in izginil. Kaj sem pa mislila, da bo poskočilo in zavpilo, tvoj oče se moti, ti si spremenila skilo in glavka. Nisi uboga in nezadostna, ampak Zeus v novi podobi? Ko pa sem čepela tam, sem zares nekaj zaslišala. Ni bil zvok, ampak nekakšna tišina, pritajeno brenčanje, kot v premoru med tonoma v pesmi. Čakala sem, da se bo izgubilo v zraku, da se mi bodo misli spet zbistrile, a se je nadaljevalo. Tam pod tistim nebom me je obšla drzna misel. Pojedla bom te rastline, potem pa naj tisto, kar je res v meni, končno pride na dan. Ponesla sem jih ustom, a mi je zmanjkalo poguma. Kaj sem v resnici? Na koncu nisem prenesla, da bi to izvedela. Bilo je že skoraj obzori, ko me je našel strica Heloj, ki je imel od hitenja vso penasto brado.
Tvoj brat je tukaj, pote so poslali. Še vedno sem se malo opotekala, ko sem šla z njim v očetove dvorane. Šla sva mimo zloščenih miz, mimo zagrnjene spalnice, kjer je spala mati. Ajet je stal v očetovi plošči za damo. Obraz je imel možato oster, rumenkasto rjavo brado, gosto kot praprot. Celo za Boga je bil oblečen razkošno, v indigova in škarlatna ogrinjala, do zadnjega palca izvezena z zlatom. Ko pa se je obrnil k meni, sem začutila sunek stare ljubezni med nama. Samo očetova navzočnost mi je preprečila, da bi se mu vrgla v objem. Brat, sem rekla, pogrešala sem te. Namrščil se je. Kaj je pa s tvojim obrazom? Dotaknila sem se ga z roko in koža, ki se je lupila, me je zapekla. Zardela sem. Nisem mu hotela povedati. Ne tukaj. Oče je sedel na plantečem stolu in še ob njegovi bledi običajni svetlobi me je znova zabolelo. Prihranil mi je odgovor. No, prišla je. Povej. Ob zvoku njegove nevolje sem zdrgetala, a je to obraz pa je bil spokojen, kot bi bila očetova jeza le še en predmet v sobi, miza, stol. Prišel sem, je rekel, ker sem slišal, da sta se Skila in Glavk spremenila po Kirkini zaslugi. Po zaslugi so je nic, povem ti, Kirka nima take moči. Motiš se. Strmela sem in pričakovala, da ga bo zadela očetova jeza, brat pa je nadaljeval. V svojem kraljestvu v Kolhidi sem počel take stvari in še veliko več. Izvabil mleko iz zemlje, ljudem uročil razum, iz prahu izoblikoval bojevnike. Priklical sem zmaje, da so mi vlekli kočijo. Izrekel sem mu roke, ki zagrinejo nebo v črnino. In varil napoje, ki obujajo mrtvece. Iz vsakih drugih ust bi bile te trditve slišati kot blazne laži. Brat pa je v glasu ohranil skrajno prepričljivost. Te veščine se imenujejo farmakeja, ker se ustvarjajo s farmako. Z rastlinami, ki imajo moč spreminjati svet, pa naj gre za tiste, ki so vzniknile iz krvi bogov ali navadne, ki rastejo na zemlji. To, da lahko iz njih potegneš moč, je dar in nisem edini, ki ga premorem. Na Kreti pa Sifa vlada strupi, v Babilonu pa Perses v meso znova pričara dušo. Kirka je zadnja in dokaz za to. Očetov pogled je bil daleč proč, kot bi gledal skozi morje in zemljo vse do Kolhide. Morda je bil kriv samo ogen na ognišču, a zdelo se mi je, da mu svetloba na obrazu utripa. Ti pokažem. Brat je iz ogrinjal izvlekel lonček, zapečaten z voskom. Odpečatil ga je in se s prstom dotaknil tekočine v njem. Zaduhala sem nekaj ostrega in zelenega s slankastim pridihom. S palcem mi je pritisnil na obraz in izrekel besedo, pretiho, da bi lahko slišala. Koža me je začela srbeti, potem pa je bolečina izginila, kot bi utrnil svečo. Ko sem si položila roko na lice, sem čutila samo gladkost in medel lesk od dolja. Dobra zvijača, ne? Je rekel Ajet. Oče ni odgovoril. Sedel je čudno otopelo. Tudi jaz sem se čutila otopelo. Moč celjenja mesa drugega je pripadala samo največjim bogovom, ne pa takim, kot smo mi. Brat se je nasmehnil, kot bi slišal moje misli. In to je še najmanjša mojih moči. Iz same zemlje izhajajo, zato zanje ne veljajo običajni zakoni božanskosti. Pustil je, da so besede za hip obvisele v zraku. Seveda razumem, da zdaj ne moreš soditi, posvetovati se moreš, vedeti pa moraš, da bom za Zevsa z veseljem pripravil bolj občudovanja vreden prikaz. V očeh mu je poblisnilo, kot v volčjem gobcu poblisnejo zobje. Očetove besede so prišle počasi. Obraz se mu je še vedno oklepala ista togost. Čudno me je zbodlo, ko sem dojela. Strah ga je. Kot si rekel, se moram posvetovati. To je nekaj novega. Dokler ne pade odločitev, bosta ostala v teh dvoranah. Oba. To sem tudi pričakoval, je rekel Ajet. Nagnil je glavo in se obrnil, da bi odšel. Šla sem za njim in po koži mi je ščemelo od navala misli ter nestrpnega naraščujočega upanja. Vrata iz mirovega lesa so se zaprla za nama in obstala sva na hodniku. A je to obraz je bil miren, kot da ne bi ravno naredil čudeža in utišal očeta. Na koncu jezika sem imela tisoč vprašanj, a je prvi spregovoril on. Kaj si pa počela ves ta čas? Celo večnost je trajalo. Začelo se mi je že dozdevati, da morda sploh nisi farmakis. Te besede nisem poznala, te besede ni takrat poznal nihče. Farmakis, sem rekla. Čarovnica.
Novice so drle kot pomladne reke. Pri večeri so se okeanovi otroci šepetali med sabo, ko so me zagledali in se umikali pred mano. Če smo se oplazili z rokami, so prebledeli in ko sem podala kupo nekemu rečnemu bogu, je jadrno umaknil pogled. O ne, hvala, nisem žejen. Ajet se je smejal. Saj se boš navadila, zdaj sva sama. A ni bilo videti, kot da je sam. Vsak večer je z očetom in strici sedel na dedovem podiju. Gledala sem ga, kako pije nektar, se smeje, kaže zobe. Izraz se mu je spreminjal kot jata rib v vodi, zdaj bil svetel, zdaj temen. Počakala sem, da je oče odšel, potem pa sedla na stol poleg njega. Hrepenela sem potem, da bi sedla poleg njega na zofo, se mu naslonila na ramo, a je bil videti tako mrk in tog, da nisem vedela, kako naj se ga dotaknem. Te je všeč tvoje kraljestvo, Kolhida. Najimenitnejše na svetu, je rekel. Storil sem, kakor sem rekel, sestra. Tam sem zbral vsa čuda naših dežel. Nasmehnila sem se, ko mi je rekel sestra, ko je govoril o tistih starih sanjah. Ko bi ga vsaj lahko videla. Ničesar ni rekel. Bil je čarovnik, ki je kačem lahko polomil zobe, izpulil hraste s koreninami v red. Ni me potreboval. Imaš tudi dedala? Skremžil se je. Ne, Pasifa ga ima v pasti. Morda čez čas. Imamo pa velikansko zlato runo in pol ducata zmajev. Ni mi bilo treba vleči zgodbi z njega, kar brele so na dano, v rokih, ki jih je izvedel, o pošastih, ki jih je zbiral, o zeliščih, ki jih je rezal v mesečini in iz njih varil čuda. Vsaka zgodba je bila bolj nezaslišana od prejšnje. O gromu, ki mu je skočil na konec prstov, o jagnjetih, ki so jih spekli, potem pa so se iz ožganih kosti znova rodili. Kaj si izrekel, ko si mi ozdravil kožo? Besedo moči. Me je boš naučil? Čarovništva se ne da naučiti. Odkriješ ga sama ali pa ne? Pomislila sem na brundanje, ki sem ga slišala, ko sem se dotikala tistih rož, na srhljivo spoznanje, ki me je prešinilo. Kako dolgo živeš, da si tega zmožen? Od rojstva, je rekel, a počakati sem moral, da sem se izmaknil očetu izpred oči. Vsa ta leta ob meni pa ni rekel ničesar. Odprla sem usta, da bi ga vprašala, kako da mi nisi povedal, a ta novi ajet v kričečih ogrinjalih je bil preveč zoprn. Se nisi bal, sem rekla, da bo oče jezen. Ne, nisem bil tako nor, da bi ga skušal ponižati pred vsemi. Dvignil je obrvi, jaz pa sem zardela. Vseeno pa si z navdušenjem predstavlja, kako lahko tako moč uporabi sebi v prid. Zeus ga skrbi. Prikazati nas mora v ravno pravi luči, da smo dovolj velika grožnja, da mora Zeus dobro premisliti, ne pa spet tolikšna, da bi bil prisiljen ukrepati. Moj brat, ki je vedno videl skozi špranje sveta. Kaj pa, če ti olimpici skušajo oduzeti v roke? Nasmehnil se je. Mislim, da ne morejo. Pa če se še tako trudijo. Kot sem rekel, za farmakejo običajne božje omejitve ne veljajo. Pogledala sem v roke in se skušala predstavljati, kako z njimi izvajam urok, da se svet zatrese. Toda gotovosti, ki sem jo čutila, ko sem kanila mleče glavku v usta in omadeževala skirin zalivček, več nisem čutila. Morda sem pomislila, če bi se lahko znova dotaknila tistih rož, a oditi nisem smela, dokler mi oče govoril z Zeusom. Pa, misliš, da lahko delam take čudeže kot ti? Ne, je rekel brat. Jaz sem med nami štirimi najmočnejši. Videti pa je, da ti leži preobraženje. To je bilo samo zaradi rož, sem rekla. Te dajo bitjem najbolj pravo podobo. Filozofsko se je zazrl vame. Pa se ti ne zdi prikladno, da so njihove najbolj prave podobe prav take, kot si jih želiš ti? Strmela sem vanj. Iz kile nisem hotela narediti pošasti, mislila sem samo razkriti, kako grda je v sebi. Pa verjameš, da je imela v resnici v sebi to, šest glavo slinasto gnusobo? Zasmejal se je. O, Kirka, bila je popleskana za nikrna vlačuga, tako kot vse druge. Če boš trdila, da se je v njej skrivala ena največjih pošasti našega časa, si pa večja trapa, kot sem mislil. Mislim, da nihče ne more vedeti, kaj se skriva v drugem. Zavil je z očmi in si natočil še eno kupo. Po mojem mnenju, je rekel, pa je skila ušla kazni, ki si jo zanjo načrtovala. Kako to misliš? Pomisli, kaj bi grda nimfa počela v naših dvoranah, koliko je vredno njeno življenje? Bilo je kot v starih časih, ko je on spraševal, jaz pa nisem imela odgovorov. Ne vem. Seveda veš, zato bi bila to dobra kazen, še najlepša nimfa je v glavnem nekoristna, grda pa bi bila nič,
Manj kot nič. Nikoli se ne bi poročila ali imela otrok, bila bi v breme družini, madež na obličju sveta. Živela bi v senci zasmehovana in zasramovana. Pošast, je rekel, pa ima vedno svoje mesto. Zobni se lahko dokoplje do veličastja, ki si ga želi. Zato jo ne bodo imeli radi, omejevali pa jo tudi ne bodo. Zato pozabi na vse bedasto obžalovanje. Mislim, da lahko rečemo, da si jo izboljšala. Oče je dve noči preživel na samem strici. Postavila sem pred mahagonijevimi vrati, a nisem slišala ničesar, še mrmranja ne. Ko so prišli ven, so imeli obraze odločne in mrke. Oče je odkorakal v kočiji, škrlatno ogrinjalo mu je žarelo temno kot vino, na glavi pa se mu je bleščala veličastna krona iz zlatih žarkov. Ne da bi se ozrl, je skočil v nebo in usmeril konje proti Olimpu. V okeanovih dvoranah smo čakali, da se vrne. Nihče ni poležaval na rečnem bregu ali v senci z dragim ali drago. Na jade so se pričkale, zardele ulica. Rečni bogovi so dregali drug drugega. Stari oče je s prazno kupo v roki iz podesta strmel nas. Mati se je hvalila pred sestrami. Perses in Pasifa sta seveda vedela prva. Je čudno, da je bila kjerka zadnja. Še sto jih mislim imeti, naredili mi bodo srebrno ladjo, ki leti skozi oblake. Vladali bomo Olimpu. Persa je z druge strani sobe siknil stari oče. Lea Jet očitno ni čutil napetosti. Spokojno je sedel na zofi in pil iz kovane zlate kupe. Držala sem se v ozadju, stopala po dolgih hodnikih, z roko drsela po kamnitih stenah, vselej malce vlažnih od toliko rečnih bogov. S pogledom sem tipala po sobi, da bi videla, ali je prišel Glavk. Še takrat sem nekje v sebi še vedno hrepenila po tem, da bi ga zagledala. Ko sem prašla Jeta, ali se Glavk pusti z drugimi bogovi, se je zarežal. Skriva tisti svoj modri obraz, čaka, da bodo vsi pozabili, kako je v resnici prišel do njega. Želodec se mi je obrnil. Nisem pomislila na to, da bo moje priznanje Glavka oropalo za največji ponos. Prepozno, sem pomislila. Prepozno za vse, kar bi morala vedeti. Toliko napak sem naredila, da se skozi njihov klopčič več nisem znala prebiti nazaj do prve. Je bilo krivo to, da sem spremenila skilo, spremenila Glavka, dala prisego stari materi, da sem sploh spregovorila z Glavkom. Začutila sem zoprno nelagodje, ko sem pomislila, da to morda sega še dlje nazaj, do takrat, ko sem prvič vdihnila. Moj oče zdaj stoji pred Zeusom. Moj brat je prepričan, da nam olimpici nič ne morejo. Štirih titanskih čarovnikov pa ne moreš kar tako odpisati. Kaj, če bo spet vojna? Velika dvorana bi se razklala med nami. Zeusova glava bi zakrila svetlobo, njegova roka pa bi segla navzdol in nas drugega za drugim zdrobila. Ajed bi poklical zmaje, vsaj bojeval bi se lahko. Kaj pa bi lahko jaz? Nabirala rože? Mati si je umivala noge. Dve sestri sta držali srebrn lavor, tretja je iz stekleničke zlivala sladko dišeče mirovo olje. Trapa sem si rekla. Vojne ne bo. Oče je bil pri takšnih manevrih star maček. Se bo že domislil, kako ugoditi Zeusu. Soba se je razsvetlila in prišel je oče. Na obrazu je imel izraz kot iz kovanega brona. Sledila sem mu z očmi, ki je odkorakal k podiju na čelu sobe. Žarki iz njegove krone so prebodli sleherno senco. Zastrmel se je v nas. Govoril sem z Zeusom, je rekel. Sklenila sva dogovor. Nad sestričnami in bratranci je zašuštelo od olajšanja, kot bi veter potegnil skozi pšenico. Strinja se, da po svetu hodi nekaj novega, da te moči niso podobne nobenim prej. Strinja se, da izhajajo iz mojih štirih otrok z nimfo Perso. Znova je zvalovalo, tokrat s pridihom naraščujočega vznemirjenja. Mati si je obliznila ustnice in nagnila brado, kot bi ji na glavi že tičala krona. Njene sestre so se spogledovale in glodale zavist. Strinjala sva se tudi, da te moči ne pomenijo nobene neposredne nevarnosti. Perses živi onkraj naših meja in nam ne grozi. Pasifajin mož je Zeusov sin in poskrbel bo, da bo ostala tam, kamor spada. Ajed bo obdržal kraljestvo, če se strinja, da ga opazujejo. Brat je resnobno pokimal, v očeh pa sem mu videla nasmeh. Ne bo lahko zagrnem, kar poskusite me opazovati. Poleg tega je vsak prisegal, da teh moči ni priklical ali jih iskal, da nima zlih namenov, niti se ne namerava upirati. Čarobne rastline so odkrili po naključju. Presenečeno sem se spet ozrla k bratu, a na njegovem obrazu nisem mogla prebrati ničesar. Vsi, razen Kirke.
Vsi ste bili tukaj, ko je priznala, da je odkrito iskala svoje moči. Svarili smo jo naj odneha, a ni ubogala. Obraz stare matere hladen na izrezljanem stolu iz stanovine. Kljubovala je mojim ukazom in oporekala moje avtoriteti. Strupe je uporabila proti lastnemu rodu in zagrešila še druga izdajstva. Njegov beli pekoči pogled je pristal na meni. Osramotila je naše ime. Ni hvaležna za skrb, ki smo jo izkazali. Z Zeusom sva se dogovorila, da jo je zato treba kaznovati. Izgnana bo na samotni otok, kjer več ne bo mogla delati škode. Jutri odide. Tisoč oči se je zapičilo vame. Hotela sem zakričati, moledovati, a nisem prišla do sape. Mojega glasu, ki je bil vedno šibek, ni bilo več. Ajed bo govoril namesto mene, sem pomislila, a ko sem van uperila pogled, je samo gledal vame kot vsi drugi. Še nekaj, je rekel oče. Kot sem omenil, je jasno, da vir te nove moči izhaja iz moje zveze s Perso. Materin obraz si oče od zmagoslavja je zasijal skozi meglico. Torej je dogovorjeno, ne bo mi več zaplodil otrok. Mati je zakričala in se zgrudila sestram v naročje, in ohlipanje je odmevalo od kamnitih sten. Stari oče je počasi vstal, podrgnil se po bradi. No, je rekel, čas je za gostijo. Bakle so gorele kot zvezde nad glavo, pa se je pel strop, visok kot nebesni svod. Še zadnjič sem gledala, kako so bogovi in nimfe zasedli svoje prostore. Počutila sem se zbegano. Posloviti bi se morala, sem razmišljala, toda sorodniki so povzeli mimo mene kot voda okrog skale. Ko so šli mimo, sem slišala njihov posmehljivi šepet. Ugotovila sem, da pogrešam Skilo. Ta bi se mi vsaj upala govoriti v obraz. Stara mati, sem pomislila, poskusiti moram razložiti. A se je tudi ona obrnila proč, njena morska kača pa je skrila glavo. Moja mati je ves ta čas jokala, obdana z jato sester. Ko sem prišla bliže, je dvignila obraz, da so vsi lahko videli njeno prelepo, ekstravagantno bolečino. Še nisi storila dovolj. Tako so ostali samo strici z algastimi lasmi in zanemarjenimi, slanico prepojenimi bradami. Ko pa sem pomislila, da bi jim pokleknila k nogam, se nisem mogla pripraviti do tega. Odšla sem nazaj v svojo sobo. Pripravi stvari, sem si rekla, pripravi stvari, jutri odideš. Roke pa so mi otrplo visele ob telesu. Kako naj vem, kaj naj vzamem? Saj sem komaj kdaj odšla iz teh dvoran. Prisilila sem se, da sem našla torbo, zbrala oblačila in sandale, krtačo za lase. Razmišljala sem o tapiseriji na steni. Prikazovala je poroko in slavje, ki je sledilo, izdelovala pa jo je ena od tet. Bom sploh imela hišo, kjer bi jo lahko obesila. Nisem vedela, ničesar nisem vedela. Samotni otok, je rekel oče, potogola skala na odprtem morju, prodna sipina, nepregledana divina. Moja torba je bila brez smisla, polna pozlačenih razbitin. Nož, sem pomislila, nož, z levjo glavo, tega bom vzela. Ko pa sem ga prijela, je bil videti pomanjšan, namenjen nabadanju koščkov na gostiji in ničemur več. Lahko bi bilo veliko huje, veš, Ajed se je postavil na prag. Tudi on je odhajal, zanj zmaja je že priklical. Slišal sem, da te hoče Zeus dati za zgled, seveda pa mu oče ne sme dati preveč prostih rok. Na rokah so se mi naježile dlake. Saj mu nisi povedal za Prometeja, ne? Nasmehnil se je. Zakaj? Ker je govoril o drugih izdajstvih? Saj veš, kakšen je oče. Samo previden je, če pride morda na dan še kakšna tvoja strahota. Sploh pa, kaj bi lahko povedal? Kaj pa si takega storila? Vzočila en sam kozarec nektarja? Pogledala sem gor. Rekel si, da bi me oče zato vrgel krokarjem. Samo, če bi bila dovolj nora, da bi priznala. Obraz mi je bilo vroče. Torej naj upoštevam tvoj nasvet in vse zanikam? Da, je rekel. Tako to gre, Kirka. Očetu povem, da je moje čarovništvo plodna ključa. On se dela, da mi verjame. Zeus pa, da verjame njemu. In tako je svet uravnotežen. Sama si kriva, da si priznala. Nikoli mi ne bo jasno, zakaj. Res mu ne bo. Ko so bičali Prometeja, se še dni rodil. Hotel sem ti povedati, je rekel. Sinoči sem končno spoznal tvojega glavka. Večjega burkeža še nisem videl. Klestnil je z jezikom. Upam, da boš prihodnje izbirala bolje. Drugim vedno prehitro zaupaš. Gledala sem ga, kako se naslanja na vrata v dolgih ogrinjalih in s svetlimi volčjimi očmi. Kot vedno, ko sem ga videla, mi je poskočilo srce. A je bil kot tisti slap, o katerem mi je nekoč pripovedoval, hladen in pokončen, sam sebi dovolj. Hvala za nasvet, sem rekla.
Odšel je. Jaz pa sem se še enkrat ogledala tapiserijo. Ženin je imel zbuljene oči. Nevesta je bila zakopana pod tančicami. Družinski člani za njima pa so zijali kot bebci. Vedno sem jo sovražila. Naj ostane tu in gnije. Tako. Branje predajam Urški. Živa, sem Urška in bom za vas prebrala 7. poglavje Kirke. Naslednje jutro sem vstopila v očetovo kočijo in brez besed sva švignila v temno nebo. Zrak je nosilo mimo naju, po vsakem obratu koles je noč pojemala. Pogledala sem v stran in skušala razbrati reke in morja, senčne doline, a sva šla prehitro in ničesar nisem prepoznala. Kateri otok je to? Oče ni odgovoril. Brado je imel odločno, ustnice pobledele od jeze. Ko sem stala tako blizu njega, so me zabojele stare opekline. Zaprla sem oči. Dežele so hitele mimo, po koži pa mi je vlekel veter. Predstavljala sem si, kako se čez zlato prečko vržem v zrak pod seboj. Dobro občutek bi bil, se pomislila, preden bi zadela ob tla. Sinkovito sva pristala. Odprla sem oči in zagledala visok zaobljen hrib na debelo prekrit travo. Oče je strmel naravnost pred se. Nenadoma me je prijelo, da bi padla na kolena in ga moledovala, da mi vzame nazaj, a sem se namesto tega prisilila, da sem stopila na tla. V hipu, ko sem se jih dotaknila z nogo, sta skočijo brežo izginila. Sama sem obstala na tisti travnati jasi. Vetrič me je ostro pihal v lica, zrak pa je imel svež vonj. V njem nisem mogla uživati. Glavo sem imela težko in grlo me je začelo boleti. Zamajala sem se. Ta je bila jed že v kolhidi, kjer je pil mleko in med. Tete so se smejale na rečnih bregovih, sestrične in bratranci so se igrali naprej. Oče je bil seveda nad mano, odkoder je sipal svetlobo na svet. Vsa leta, ki sem jih priželjela med njimi, so bila kot kamen, ki ga zalučaš v tolmun. Valovi so se že porazgubili. Malce ponosa sem imela. Če oni ne jočejo, tudi jaz ne bom. Tiščala sem si dlani na oči, dokler se niso zbistrile. Prisilila sem se, da sem se razgledala. Na vrhu hriba pred mano je bila hiša s široko verando, zidovi iz fino rezanega kamna in z rezljanimi vrati. Visokimi dvakrat toliko kot človek. Malce pod njo se je raztezal pas gozda, za njim pa se je videlo morje. Pogled mi je pritegnil gost. Bil je star, sestavljen iz grčevih hrastov in lip in oljčnikov, tu in tam pa so ga prebadale suličaste ciprese. Od tam je prihajal zeleni vonj, ki je vel po travnatem pobočju. Drevesa so gosto drhtela v morskih vetrovih, skozi sence so švigale ptice. Še zdaj se spominjam čudenja, ki me je prevzelo. Vse življenje sem preživela v istih temačnih dvoranah ali hodila po isti zadnikarni obali z oguljenimi gozdovi. Na tako obilje nisem bila pripravljena in nenadoma sem začutila potrebo, da bi se vrgla vanj kot žaba v ribnik. Mohvala sem, nisem bila gozdna nimfa. Nisem se znala ti paje prebijati čez korenine ali nepoškodovana hoditi skozi robidoje. Nisem znala domnevati, kaj bi se lahko skrivalo v tistih sencah. Kaj če so bili v njih ponori? Kaj če so bili medvedi ali levi? Dolgo sem stala tam, se bala vsega skupaj in čakala, kot da bo kdo prišel in me pomiril. Rekel, da lahko greš, varno bo. Očetova kočija je zdrsnila čez morje in začela toniti v valove. Sence v gozdu so postale globlje in zdelo se je, da so debla dvakrat debelejša. Zdaj prepozno, da bi šla, sem si rekla. Jutri. Široka hišna vrata so bila hrastova okovana železa. Ob mojem dotiku so voljno zanihala. Notri je zrak dišal po kadilu. Hiša je imela osrednji prostor, v katerem so bile postavljene mize in klopi kot za gostijo. Na enem koncu ga je okvirjalo ognjišče, na drugem je hodnik vodil kuhinjo in spalnice. Bil je dovolj velik, da bi šel van ducat bogin in res sem pričakovala, da bom na vsakem koraku naletela na nimfe in sorodnike. Toda ne, to je spadalo k mojemu izgonu, da sem popolnoma sama. Le katera kazen bi lahko bila hujša, so mislili v moji družini, kot da mi odrečejo vso svojo božansko navzočnost. Sama hiša zagotovo ni bila kazen.
Na vsakem koraku so se bleščali zakladi, izrezljane skrinje, mehke preproge, zlate obešanke, postelje, stolje, umetelni priložniki in slonokoščeni kipi. Okenske police so bile iz belega marmorja, polhna iz izrezljane kresnovine. V kuhinji sem s palcem podrsala po nožih iz brona in železa, a tudi iz biserovine in obsidijana. Našla sem sklede iz kremenovega kristala in kovanega srebra. Čeprav so bile sobe zapuščene, ni bilo niti drobca prahu in poznaj sem izvedela, da prah ne more prestopiti marmornatega praga. Naj sem še toliko stopala po tleh, so bile ta vedno čista, ni zapasijoče. Pepel je izginil iz ognišča, posoda se je pomila sama, les za kurjavo pa je ponovno zrasel čez noč. V shrambi so bili kozarci olja in vina, posode iz sira in ječmena, vedno sveže in polne. V tistih praznih, popolnih sobanah sem se počutila, nisem mogla reči kako, razočarana. Mislim, da je del mene vendarle upal na pečino na Kavkazu in na orlah, ki mi napada jetra. A Skila ni bila Zeus, jaz pa ne Prometej. Bila sva nimfi, s katerima se ni bilo vredno ukvarjati. Bilo pa še nekaj. Oče bi me lahko pustil v kakej kolibi ali ribiški koči na pusti obali zgolj šotorom. V misli sem si priklicala njegov obraz, ko je gore vzel svoji odredbi, njegovo jasno donečo jezo. Domnivala sem, da gre samo zame, a mi je zdaj po pogovoru za jetom se skupaj postalo jasnejše. Premirje med bogovi je držalo le, ker so se titani in olimpici držali vsak svoje sfere. Zeus je od Helijevih potomcev zahteval disciplino. Heli mu ni mogel odkrito ogovarjati, lahko pa je sestavil na kakšen odgovor, kljubovalno sporočilo, da bi znova zavladalo ravnotežje. Še ti, ki smo jih izgnali, živijo bolje od kraljev. Vidiš, kako globoka je naša moč. Če nas napadete, olimpici, se dvignemo še više kot prej. To je bil moj novi dom, spomenik očetovem ponosu. Takrat je sonce že zašlo. Našla sem krasilni kamen in udarila po njem nad netivom, kakor sem pogosto videla početi glavka. Večkrat sem morala poskusiti in ko so se končno pojavili plameni in se začeli širiti, sem začutila nekakšno novo zadovoljstvo. Bila sem lačna, zato sem odšla v shrambo, kjer so posode prekipevale od hrane, ki bi nasitila stoterico. Nekaj sem si jedlico naložila na krožnik in sedla k eni velikih krastovih mis v dvorani. Slišala sem svoje dihanje. Prešinilo me je, da še nikoli nisem jedla sama. Tudi kadar ni nihče spregovoril z mano ali me pogledal, je bil poleg mene vedno kak sorodnik, brat ali sestra. Podrgnila sem po klenem lesu. Na kratko sem zamrmrala in poslušala, kako zrak požira zvok. Tako bo vse moje dni, sem pomislila. Kljub ognju so se v kotih zbirale sence. Zunaj so začele vreščati ptice. Vsaj mislila sem, da so ptice. Začutila sem, da se mi na vratu ježijo dlake in znova pomislila na tista temna, debela debla. Odšla sem po oknom in zaprla, zapahnila sem vrata. Vajena sem bila, da me obdaja teža vsega kamenja na zemlji, povrh pa še očetova moč. Stene hiše so se mi zdele tanke kot listje, vsak krempelj bi jih lahko razklal. Morda pa je v tem skrivnost tega kraja, sem pomislila. Moja prava kazen bo šele prišla. Nehaj, sem si rekla. Prižgala sem sveče in se pripravila, da sem jih po hodniku odnesla v sobo. V dnevne svetlobe se je zdela ogromna in to mi je bilo všeč. Zdaj pa sem videla vse ogale hkrati. Peresa v postelji so šumljala drugo ob drugem, les na polknih pa je škripal kot ladijske vrvi v viharju. Čutila sem, kako se divje globočine na otoku v temi razraščajo vse naokrog. Do tistega trenutka nisem vedela, česa vse se bojim. Ogromnih pošastnih leviatanov, ki se plazijo po pobočju, nočnih črvov, ki se zvijajoče priplazijo iz lukenj in tiščijo slepe obraze na vrata. Bogov s kozimi patli, ki se jim mudi potešiti divjaški apetit, piratov, ki izvesti upletajo po pristanju in načrtuje, kako jim bodo zagrabili. In kaj sem mogla? Farmakis me je pojmenoval Aed, čarovnica. A vsa moja moč je tiščala v tistih rožah, nekaj oceanov proč. Če bi kdo prišel, bi lahko samo kričala, koliko je od tega koristi, pa je vedelo že tisoč dni pred menom. Pripravljal me je strah, vsak naslednji val bolj mrzel od prejšnjega. Mirujoči zrak se mi je plazil po koži, sence pa so iztezale roke. Strmila sem v temo
in se naprezala, da bi slišala še kaj drugega razen utripanja lastne krvi. Srak trenutek se je zdel dolg kot noč. Končno pa je nebo dobilo globino in na robu začelo bledeti. Sence so se polegle in bilo je jutro. Vstala sem, cela in nedotaknjena. Zunaj ni bilo nobenih odtisov tac, ki bi se plazile naokrog, nobenih valovitih sledi repa, nobenih prask na vrati. Kljub temu se nisem počutila kot trapa. Počutila sem se, kot da bi prestala veliko preizkušnjo. Znova sem pogledala v gozd. Včeraj, je bilo komaj včeraj, sem čakala, da nekdo pride in mi pove, da je varno. A kdo bi to bil? Moj oče? A je? Izgon je pomenil prav to. Nihče ne pride, nihče nikoli ne bo. To zavedanje je vsebovalo strah, a po dolgi noči groze se je zdel majhen in nepomemben. Najhujša obolezljivost je odtekla s potom. Namesto nje se je pojavila iskra vznemirjenja. Ne bo kot ptica ozrejena v kletki, sem pomislila, preveč utopila, da bi vzletela, tudi ko so vratca odprta. Stopila sem v gost in moje življenje se je začelo. Naučila sem si splesti lase, da se mi niso zatikali ob vsako vejco in si krilo zavrzovati ob kolenih, da se mi nanj ne bi prejemali ježki. Naučila sem se prepoznavati različne cvetoče ubijalke in živobarne vrtnice, opaziti leskatajoče sekače in pastirje in zvijajoče sekače. Plezala sem na vrhove, kjer so črne ciprese suličasto štrlele v nebo, potem pa se stopila do sadovnjakov vinogradov, kjer so škrlatni grozdi rasli gosto kot korale. Hodila sem po hribih, po šumečih livadah, timijana in lili in puščala stopinje na rumenih plažah. Pretaknila sem vsak zalivček in votlino, našla mirne zalive za ladje varne pristane. Slišala sem, kako tulijo volkovi in žabe kličejo iz blata. Božala sem bleščeče rjave škorpijone, ki so se mi z repi postavili po robu. Ob njihovem strupu me je komaj malo ščipnilo. Bila sem opita, kot nikoli nisem bila od vina in nektare očetovih dvorana. Nič čudnega, da mi šlo tako počasi, sem pomislila. Vse skozi sem bila tkalka brez volne, ladja brez morja. Zdaj pa glejte, kot plovem. Zvečer sem odšla v hišo. Sence v njej me več niso motile, saj to pomenilo, da se je očetov pogled omaknil z neba in je bil čas samo moj. Tudi praznina me ni motila. Tisoč let sem se trudila zapolniti razdalje med sabo in svojo družino. Zapolniti sobe moje hiše je bilo primerjavi s tem preprosto. Na ognišču sem kurila cedrovino in njen temni dim mi je delal družbo. Pela sem, če sem mi prej niso nikoli dovolili, saj mati rekla, da je en glas kot utopljajoč se vgale. In kadar sem postala osamljena, kadar sem se zalotila, da se mi toži po bratu ali glavku, kakor še mi bil prej, je bil to vedno gost. Kuščari so švikali med vejami, ptice so mi gotale skrili. Ko so me rože zagledale, je bilo, kot da silijo naprej kot neočakani psički, poskakujejo in kličejo po tem, da se jih dotaknem. Pred njimi sem se čutila skoraj plaho, a sem iz dneva v dan postala pogumnejša in končno pokleknila na vlažno zemljo pred šopom telofa. Nežni cvetovi so se pozibavali na stebri. Nisem potrebovala noža, da sem jih odrezala, samo rob nohta, ki je postal lepljiv od kapljic mlečka. Rože sem dala v košaro pokrito s krpo in jih odgrila, šele ko sem bila spet doma, zatrdno zaprtimi polkmi. Saj nisem mislila, da me bodo skušal ustaviti, mamiti pa tudi nisem nameravala. Pogledala sem cvetove, ki so ležali na mizi. Zdeli so se skrčeni, obledeli. Niti sanjala se mi nikaj z njimi. Naj jih sekljam, prevrem, spražim. V bratovi mazilu je bilo olje, a nisem vedela kakšno. Bi bilo olivno iz kuhinje primerno? Zagotovo ne. Nekaj fantastičnega mora biti, naprimer olje stisnjeno iz semen sadežev hesperi. A tega nisem mogla dobiti. S prstom sem povaljala steblo. Obrnilo se je, mlahalo kot utopljena glista. No, sem si rekla, ne stoj kot kakšen kamen. Poskusi kaj, prevri, zakaj pa ne? Kot sem rekla, sem imela malce ponosa in to je bilo dobro. Več bi bilo pogumno. Naj povem, kaj čarovništvo ni. Ni božanska moč, ki pride kar na mah.
Z njim se je treba ukvarjati, ga načrtovati in raziskovati, ga izkopati, posušiti, zakljati in zmleti, kuhati, o njem govoriti in peti. Celo potem lahko spodleti, kar se bogovom ne more zgoditi. Če moja zelišča niso dovolj sveža, če mi pozornost pade, če moja volja šipka, bo za zvarki v mojih rožah postanjen žarki. Edino prav bi bilo, da se nikoli ne bi začela ukvarjati s čarovništvom. Bogovi sovražijo vsako garanje, taki so pač po naravi. Še najbližje pridemo, kadar tkemo ali kujemo, a to sta veščini in pri tem ni nobenega težačkega dela. Saj vse dele, ki bi lahko neprijetni, preskočimo z močjo. Volna ne barvamo v smrdečih sodih in skokalnicami, ampak s tleskom, s prsti. Nobenega napornega rudarjena ni, rude rade volje skočuje zgore. Nihče si nikoli ne odrgne prstov, ne nategne mišic. Čarovništvo ni nič drugega kot takšna tlak. Vsako zelišče treba najti, ga pravočasno nabrati, potegniti z zemlje, narezati in natrgati na trakove, oprati in pripraviti. Treba ga obdelati tako in spet drugače, da odkriješ, kje je njegova moč. Dan za dnem moraš potrpežljivo odpravljati napake in začenjati znova. Zakaj mi je bilo torej vseeno? Zakaj je bilo vsem od nas vseeno? Za brata in sestro ne morem govoriti, moj odgovor pa je preprost. Že 100 rodov sem po svetu hodila v motišen, topela, nobna in lagodna. Nobene sledi nisem pustila, ničesar nisem naredila. Tudi tisti, ki so me imeli malce radi, niso hoteli ostati. Potem sem se naučila, da lahko svet upognem po svoji volji, kot se pred puščico upogne lok. Tisočkrat bi upravila to tlako, da bi v rokah obdržala takšno moč. Pomislila sem, tako je bilo Zevsu, kar prvič dvignil strelo. Sprva je bilo seveda narobe vse, kar sem zvarila. Tekočine niso imele očitka, paste so se drobile in mrtvo obležale na mizi. Če je malo rutice dobro, sem mislila, je več še bolje. Mislila sem, da je 10 pomešanih zelišč bolje kot 5. Da lahko spustim misle na pašo, rok pa ne bo čel z njimi. Da lahko začnem kuhati zvarek in se na pol poti odločim pripraviti drugega. Poznala nisem niti najpreprostejšega izročila, ki se ga vsaka smrtnica nauči že v materjem naročju. Da iz kuhanih šentjanžok narediš nekakšno milo. Da tisa, ki gori na ognišču, oddaja dušeč dim. Da imajo maki v žilah spanec, telo ti pa smrt in da arman zapira rane. Do vsega tega sem se morala dokopati in se vse naučiti iz poskusov in napak. Ožganih prstov in smrdljivih oblakov, zaradi katerih sem tekla kašljat na vrt. Ko enkrat izrečem urok, sem mislila o tisti zgodnji dneh, se mi ga vsaj ni treba naučiti znova. A celo to ni bilo res. Ne glede na to, koliko krat sem že uporabljala neko zelišče, je imela vsaka rastlina svoj značaj. Ena vrtnica je izdala skrivnosti, če si jo zmlel, drugo je treba stiskati, tretjo namakati. Vsak urok je bil gora, ki jo je treba na novo preplezati. Vse, kar sem lahko vzela s sabo, je bilo vedenje, da se da. Ustrajala sem. Če sem se v otroštvu česa naučila, sem se vzdržljivosti. Po malem sem se naučila bolje poslušati. Mlečer, ki se je pomikal po rastlinah, kriv svoje žile. Naučila sem se razumeti lastne namene, odzemati in dodajati, čutiti, kje je zbrana moč in izreči prave besede, da sem iz nje potegnila največ. Živela sem za trenutek, ko je končno vse postalo jasno in je rok lahko zapel s čistim glasom. Zame in samo zame. Nisem klicala zmajev ali zbirala kač. Moje prve čarovnije so bile trapaste, to, kar mi je pač padlo na pamet. Začela sem z želodom, saj se mi je dozdevalo, da bi mi najadska kri lahko nekoliko pomagala, če je predmet zelen, raste in se hrani z vodo. Dneve in mesece sem želod natirala z olji in mažami in nad njim izrekala besede, da bi utnal. Skušala sem oponašati zvoke, ki sem jih slišala od ajeta, ko mi je ozdravil obraz. Poskusila sem s kletvami in molitvami, a je vse me je vse strno tiščalo v želodu. Vrgla sem ga skozi okno in vzela novega in se še pol večnosti sklanjala nade. Urok sem preizkušala, kadar sem bila jezna, kadar sem bila mirna, kadar sem bila vesela, kadar sem bila napol raztresena. Nekega dne sem si rekla, da bi bila raje brez moči, kot da bi še enkrat preizkusila ta urok. Kaj mi sploh bo hrastal poganjek? Na otoku jih je polno. V resnici sem hotela gozdno jagodo, ki bi mi nežno zdrsnila po razdraženem grlu in to sem tudi povedala tisti rjavi lupini. Spremenila se je tako hitro,
da se mi je prst pogreznil njeno mehko rdeče meso. Stanela sem, potem pa zavriskala z mnogoslavijo, da so zunaj ptice preplašeno vzletele z dreves. Oživila sem ovenelo rožo, iz hiše sem pregnala muhe. Naredila sem, da so češnje cvetele, ko za to ni bil čas, in obarvala ogenj živo zeleno. Če bi bil tukaj ajet, bi se mu zaletela od smeha, ko bi videl tako preproste čarovnije. Ker pa nisem vedela ničesar, mi ni bilo nič pod častjo. Moje moči so pljuskale druga čez drugo kot valovi. Odkrila sem, da imam dar za prebide, ko sem zbirala drobtine senc, da so se za njimi plazile miši, da so blede ribice skakale iz valov pod kormoranovim kljunom. Razmišljala sem bolj velikopotezno. Podlasica, ki bo preplašila krte, sova, ki bo držala zajce proč. Naučila sem se, da je najboljši čas za pobiranje ob luni, ko je mleček zgoščen zaradi rose in teme. Naučila sem se, kaj dobro raste na vrtu in kaj treba pustiti v gozdu. Naučila sem kače in se jim naučila izmosti strup iz zob. Iz osjega zadka sem lahko izvabila kapljo strupa. Ozdravila sem umirajoče drevo, z dotikom ubila strupeno vijavko. To dajet je imel prav. Moje največji dar je bilo preobražanje in misli so se mi vedno znova vračali tja. Obstala sem pred vrtnico in postala iris. Ko sem zlila zarek, korenina jesena se je spremenil v črniko. Vsa drva sem spremenila v cedrova, tako da mi je njihov vonj vsak večer napolnil dvorane. Pojela sem čebelo in jo spremenila v krastačo, škorpijona pa v miš. Takrat sem končno odkrila, da so moje moči omejene. Ne glede na to, kako močna je bila mešanica, kako dobro stkan je bil rok, se je krastača trudila leteti in miš pa pikati. Preobrazba je zajela le telo, misli pa ne. Tedaj sem pomislila na Skilo. Je njen nimfi jaz še vedno živel v tisti šestoroglavi pošasti? Ali pa je bila zaradi rastlin zraslih iz krvi bogov sprememba popolna? Nisem vedela. V zrak sem rekla. Kjerkoli že si, upam, da najdem zadovoljstvo. In seveda sem vedela, da ga. Bilo je nekega dne v tistem času, ko sem se znašla v najbolj zaraščenem delu gozda. Zelo rada sem hodila po otoku, od najnižjih obal do najvišjih točk, iskala skrite mahove praproti ubijalke in zbirala njihove liste za svoje čarovnije. Bilo je pozno popoldne in košaro sem imela zvrhano polno. Stopila sem iza grma in tam je bil mrjasec. Že nekaj časa sem vedela, da so na otoku divji prašiči. Slišala sem jih cviliti in lomastiti po grmičevju in pogosto sem naletela na poteptan rododendron ali izpuljene mladike. Ta pa je bil prvi, ki sem ga videla. Bil je ogroman, še večji, kot sem si predstavljala divjega prašiča. Hrbtenica se mu je pela strmo in črno kot grebeni gori Kintos. Ramena pa je imel prepredena s cik-sakastimi brazgotinami, ki jih je dobil v bojih. S takimi stvori se spoprimejo le najhrabrejši junaki, pa še ti so oboroženi s ulicami in psi, lokostrelci in bombničniki. Navadno imajo poleg sebe še pol ducata bojevnikov. Imela sem samo nož in krošaro, pri roki pa niti enega čarobnega zvarka. Zato potal je, iz gobca pa mu je kapljala bela pena. Pobesil je okle in zaškrbal s čeljustmi. Njegove prašičje oči so govorile. Polomim lahko 100 mladcev in njihova trupla pošljem vjokajočim materam. Iztrgal ti bom drobove in ga pojedel za kosilo. Uprla sem oči van. Poskusi, sem rekla. Dolg trenutek je strmel vame. Potem se je obrnil in trzajoče odšel skozi goščavo. Povem vam, da sem se pri vseh svojih urokih takrat prvič v resnici počutila kot čarovnica. Tistega večera sem v bognišču razmišljala o našopirenih boginjah, ki imajo na ramenih ptice, ali pa se jim ob roko z gobčkom vedno drgne kak jelen, ki jim nežno stopiclja za petami. Ob meni bi bila sramočena, sem pomislila. Splezala sem na najvišje vrhove in našla samotno pot. Tu je bila pomendrana roža, ta malo razkopana prst in opraskano lubje. Skuhala sem napoj z žafranom in rumenim jasminom, irisom in korenino ciprese izkopano, ko je bila luna najvišje. Popršila sem ga in zraven prepevala. Preklicujem te. Ob naslednjem mraku se je prizibala skozi vrata, ramenske mišice je bila trde kot kamen. Legla je ob ognišče in mi z jezikom strgala po gležnjih.
Čez dan mi je nosila zajce in ribe. Po noči mi je lizala med prstov in mi spala pri nogah. Včasih so se igrali, zalezovala me je, potem pa skočila, da bi me zagrabila za vrat. Zavonjala sem vroč mošus v njenih sapi, začutila težo njenih sprednjih tac, ki so mi pritiskale na ramena. Glej, sem rekla in je pokazala nož, ki sem ga prinesla iz očetovih dvoran, tistega z levim obrazom. Le kateri tepec je te tole naredil, nikoli ni videl česa tebi podobnega. Zazehala je na vsa velika rjava usta. V spalnici sem imela bronasto ogledalo visoko do stropa. Ko sem šla mimo, sem se komaj da prepoznala. Moj pogled se je zdel živahnejši, moj obraz ostrejši, za mano pa je stopala prijateljica Divja Levinja. Predstavljala sem si lahko, kaj bi rekla sestrična, če bi me videle. Kako imam umazane noge od dela na vrtu, krivlo zavozdano ob kolenih in pojem na ves krhki glas. Zaželela sem si, da bi prišle. Hotela sem videti njihove izbuljene oči med tem, ko sem hodila med volčjimi brlogi, plavala v morju, kjer so se hranili morski psi. Ribo sem lahko spremljala ptico, ruvala sem se lahko svojo levinjo, potem pa je legla na trebuh z lasmi raztresenimi naokrog. Hotela sem slišati, kako cvilijo in lovijo sapo. Joj, pogledala me je, zdaj bom pa žaba. Sem se res bala takih biti? Sem se res 10 000 let pritajevala kot miška? Zdaj sem razumela Etovo drznost, to, kako je stal pred očetom kot mogočna gora. Ko sem izvajala čarovnije, sem se čutila enako široko in prevzdignjeno. S pogledom se je sledila očetovi goreči koči na nebu. No, kaj mi imaš povedati? Vrgal si me krokarjem, a izkazalo se je, da jih imam raje kot tebe. Ni mi odgovoril, pa tudi teta Luna mi ni. Kakšna strahopetca. Koža mi je sijala, stiskala sem zobe. Moja levinja je zamahnila z repom. Nima nihče toliko poguma, si nihče ne bo drznil soočiti z mano? Kakor vidite, sem torej po svoje težko pričakovala, kar je sledilo. Hvala, da ste nam prisluhnili. Knjigo je pa mogoče kupiti pri založbi Sanje.